Dobro, spoštovana svetnica, spoštovane svetnice in svetniki, jaz predlagam, da smo sklepčne, da lahko začnemo z današnjo 17. redno sejo občinskega sveta. Vas prav lepo vse pozdravljam. Med nami pozdravljam tudi dr. Janeza Petka, direktora Lokalne energetske agencije. Pozdravljam tudi vse prisotne sodelavce občinske uprave in pa prisotne novinarje. Prehajamo na prvo točko, to je potrditev dnevnega reda. Še prej pa naj spomnim, da ste dodatno gradivo dobili naknadno k točkama 15 in pa 16 in pa dobili ste tudi poročilo o delu delovni teles občinskega sveta, tako da so vsi pogoji za današnjo sejo izpolnjene. Pa sprašujem, če želi kdo razpravljati o predlogu dnevnega reda. Pisni prijav nimam. Prijavil se je v svojem imenu gospod Ivanuša. Prosim. Ja, dober dan. Lepo zdrav sem skupaj. Imamo govor na dnevni red. Predlagamo umik 7. oziroma 6. točke predlog proračuna občine Ormož za 2018. Oziroma to, ker imamo časovnico isto, pa sprejemamo dva proračuna, se mi zdi enostavno preobsežno gradivo za eno sejo. In tudi po mojem, vsi ostali svetniki, da se s tem strinjajo, da je to gradivo preobsežno. Veliko je neznank že v proračunu 2017, kamoli za 2018. Bi pa predlagal, da na dnevni red uvrstite problematiko nezakonitih komunalnih cen, nezakonitih komunalnih cen pri odpadkih. Sa vas je ministrstvo v septembru pozvalo, da uredite cene komunalnih odpadkov vseh treh občin. Razmislek. Hvala lepa. Zdaj nekega gradiva za kakršnokoli dodatno točko niste predlagali, tako da o tem ne moremo govoriti. Seveda o omiku, o vašem predlogu za omik 6. točke, to je predlog proračuna za občino Ormož za leto 2018, pa, tako kot ste predlagali, glasovali. Sam bom edino pred glasovanjem povedal, da sta proračuna 2017 pa 2018 zelo povezana. Gre za dvoletne programe pri večji investicija, zato tudi dvoletni proračun. Kar se pa tiče neznank, edina neznanka v obeh proračunih je odgovor na to, ali bomo dobili strani države kohezijska sredstva za energetsko sanacijo javnih objektov. Treba je 12. decembra oddati vlogo, razpis je končan, o samem ponudniku še ni odločeno z pravnomočnim sklepom. Do 12. decembra bi naj bilo, potem pa bomo v roku 3 mesecev mora Ministrstvo za gospodarski razvoj odgovoriti, če bo našo vlogo potrdilo, se pravi, če nam bo odobrilo 40% opravičljive stroško. Bom potem malo več o tem pri samem proračunu povedal, tako da jaz temu predlogu seveda o omiku nasprotujem, bom pa tako, kot sem povedal, vaš predlog dal na glasovanje. Še kakšna razprava o dnevnem redu? Vredo, če ni več razprave, zaključujem razpravo in preidemo na glasovanje o dnevnem redu, o umiku 6. točke. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujemo ugotavljanje prisotnosti.
Kdo je za to, da se 6. točka omakne z dnevnega reda? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je za omik glasovalo 6 svetnic in svetnikov, 11 je glasovalo proti, tako da omik točke ni bil izglasovan. Preidemo tako na glasovanje o dnevnem redu v celoti. Pa vas prosim, če ponovno prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Pa prosim, če glasujete, kdo je za to, da se potrdi dnevni red 17. redne seje občinskega sveta? Kdo je proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je za dnevni red glasovalo 12 svetnic, svetnikov 1 proti, tako da je dnevni red potrjen. Prehajamo potem na potrditev zapisnika 16. redne seje občinskega sveta skupaj s poročilom o izvršitvi sklepov. Pa sprašujem, če želi kdo razpravljati. Ne želi, zaključujem razpravo. Prosim, če prijavite prisotnost. Kdo je za to, da se potrdi poročilo zapisnik 16. redne seje skupaj s poročilom o izvršitvi sklepa? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je zapisnik 16. redne seje z 17 glasovi za in obenem proti soglasno potrjen. S tem smo končali točko 2, prehajamo na točko 3, to je potrditev zapisnika 12. dopisne seje občinskega sveta skupaj s poročilom o izvršitvi sklepa. Šlo je za sprejem DIPO v zvezi z komasacijo in agromelioracijo Senaškega in Sodenskega polja in pa DIP v zvezi z športnim. Ja, se opravičujem. Torej, DIP o energetski sanaciji in pa DIP, popravek DIP o modernizaciji cest. Prosim, če lahko prijavite prisotnost. Jaz sem malo prehiteval, to imamo danes na dnevnem redu. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Pa lahko glasujete, kdo je za. Potrditev zapisnika 12. seje, je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je zapisnik 12. dopisne seje z 15 glasovi za in obenem proti soglasno potrjen. Prehajamo potem na točko 4, to je predlog odloka o oskrbi s toplotno energijo na območju občine Ormož, druga obravnava. Prvo obravnavo smo opravili, ker ni bilo na prvi obravnavi vsebinski pripomb. Smo potem za današnjo sejo pripravili drugo obravnavo. Že uvodoma sem pozdravil gospoda Petka, pa bi mu takoj v uvodu dal besedo, da nas malo spomni na vsebino predlaganega odloka. Lokalna energetska agencija je tudi bila pripravljalec odloka, ki ga bomo, o katerem boste odločali. Prosim, če se prijavite, dr. Petek. Hvala lepa, gospod župan, ostali lepo pozdravljeni. Torej, mi smo v lokalnem konceptu pred 5 leti pravzaprav postavili smernice dolgoročnega energetskega razvoja občine, na katere smo seveda skladu z energetskim zakonom, direktivnim vsem ostalim, kar pač z Brusla pride, določili, da moramo te zaveze o deležu obnovljivih virov energije seveda tudi na lokalni ravni spostaviti. To velja tako za vaše kot za vse občine v Sloveniji. Zdaj,
ena redkih mest, tako kot je Ormož, ima toliko javnih objektov, da je primerna za takšen linijski sistem. Vi ste trenutno zdaj na plinifikaciji, kar seveda ne moti, ker imamo možnost dvojnega sistema. In ker se je ponudila, pravzaprav dve stvari sta se ponudili. Prvič, imam investitorje, se zanimajo za takšen projekt, se pravi, v bistvu občino kot tako investitor ne staja nič, vse je po sprejetju odloka seveda odvisno od investitorje, ki bodo v ta sistem investirali in seveda končni cilj je nižja cena ali pa nižji stroški toplotne energije na sedanji, recimo zdaj imamo dokaj nizki plin in že nas pri sedanjih cenah bi ta bila saj 10-15%. Sedaj po izvedbi razpisa se oceni, gremo seveda z pogajanji, se ta odstotek še lahko zniža. Po drugi strani, zakomo za te zaveze naredili, bo možnost tudi urediti vse ostale komunalne infrastrukture, glede na to, da bo, če bo do projekta prišlo, pa zverjam, da bo, bomo potem lahko še uredili vse ostale komunalne infrastrukture, ki pa sedaj ni narejena. Predvsem se govori občina ima željo še porihtati vodovodno napeljavo istočasno in seveda povezavo z optičnim omrežjem. Zdaj, sedaj osnova za to je odlok je potrebno sprejeti. Če odlok sprejete, ni nujno, da bo do tega projekta prišlo, stvar je samo potem razpisa, ampak glede na smernice, glede na to, koliko se te sezon Slovenije gradi in zdaj se kar na nekih krajih planira, tako mestna občina Ptuj planira, dograditi in do toplotnega omrežja z sistema na lesno biomaso, tudi nekatere druge občine, tudi manjše. Primer je bil Cerkovan, kjer je občinski svet zavrnil 500 kW kot on sklop investitor in zanje sedaj mi je žal, ampak ima dosti više stroške ogrevanja. Zdaj druga stvar, ki je razpis za sofinanciranje iz kohezijskih sredstev, takih sistemov je zunaj, tako da je petek išel, in so potem praktično tudi možno takšni sistem sofinancirati iz kohezijskih sredstev. Zdaj, samo tehnične podrobnosti, mi smo te analize naredili, seveda malo se že ve, partneri so za to, oziroma investitori so že zainteresirani za takšen projekt in je seveda stvar potem tehnične speljave. Zdaj, istočasno seveda pripravljamo, oziroma je bil pripravljen kompletni projekt energetske prenove javnih objektov, sve ko še zdaj speljete, ko še ta energetsko obnovo, potem lesno mrežje, na lesno biomaso, potem praktično ostane zelo malo, kaj se tiče energetike, energetske razvoja še kaj malo za postoriti, glavnem bo pa s tem projektom praktično bodo te velike investicije na energetike končane. Zdaj, če koga kaj bolj tehnično zanima, sem voljen odgovoriti na vsa vprašanja. Hvala lepo za to obrazložitev. Mi smo sedaj sve že v drugi obravnavi. Prvo obravnavo smo opravili, amandmaje niso vložene, tako da razen obrazložitve glasu ne bo druge razprave, vabim pa k besedi predsednika odbora za malo gospodarstvo. Gospod Lebec Zdravko, prosim. Odbor za razvoj malega gospodarstva se je seznanil s predlogom odloka o skrbi s toplotno energijo na območju občine Ormož. Druga obravnava se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala lepa. Za pozitivno stališče odbora, ki je to materijo obravnaval. Torej nas, mogoče samo še to povem, nas potem v nadaljevanju čaka še en odlok v zvezi z to koncesijo, se pravi o podelitvi samega predmeta, ker to je o načinu upravljanja, tako da bomo to pripravili še za naslednjo sejo in tam nekje januarja predvidevam bi potem lahko tudi objavili razpis in potem se bo videlo sve, kako je z interesom v zvezi z to našo namero.
Prehajamo na glasovanje, pa sprašujem, če želi kdo obrazložiti glas. Ja, to je samo malo. Gospod Čumenjak, prosim. Ja, ker ni bilo možnosti razprave, ne, zato bom obrazložil glas, jaz sem glasoval za ta odlok. In sicer iz preprostega razloga, ker so parametri, ki so predstavljeni, premalo pojasnjeni. Namreč meni razlagajo na raznih seminarjih ljudje, da je to zastarela model daljinsko ogrevanje, da je modernejša zadeva na biomaso skupno korišče za proizvodnjo elektrike in potem še en dodatni vir toplotne črpalke, ne? Tako da je dvojni učinek. In poleg tega je pa preveliko poseganje v samo mestno jedro, z tem razkopavanjem električno mrežje imamo pa že zgrajeno. Tako da v zvezi s tem samo toliko. Hvala. Hvala lepa. Še želi kdo obrazložiti glas? Kolikor ne, v skladu z poslovnikom seveda moram ravnati tako, da sedaj ni možna več razprava, ki smo jo imeli v prvi fazi. V kolikor ne, prehajamo potem na glasovanje o odloku, ki je tako, kot sem povedal, enak, kot je bil v prvem branju. In vas prosim, če, samo malo, če lahko prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Tako, sedaj pa prosim, če glasujete, kdo je za? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je odlok z 12 glasovi za in pa z enim glasom proti potrjen. Bo še veliko možnosti razprave v zvezi s tem, tako da to seveda ni nič zabetoniranega. S to odločitvi, jaz sem vam dr. Petek za danes zahvalil, pa potem prosim za sodelovanje tudi v nadaljne. Hvala lepa. Mi smo potem končali četrto točko in prehajamo na peto točko, to je predlog proračuna občine Ormož za leto 2017. Kot sem že uvodoma povedal, je tudi sedma točka oziroma šesta točka, to je predlog proračuna občine Ormož za leto 2018 povezana z predvidenimi projekti, ker so projekte predvideni za izvajanje čez dve lete. In sta ta dva proračuna, tisti, ki ste natančno pogledali, zelo povezana in precej prepletena. Jaz bom v kratkem predstavil, kaj so prioritete teh dveh proračunskih dokumentov, potem pa bo gospod Šerod kot običajno tudi v številka podrobne je predstavo sve najprej proračun za leto 2017, pa potem še za leto 2018. Meni pa, če nišče ne nasprotuje, bi jaz kar oba proračuna predstavil skupaj v povezavi. Se pravi, prva ali pa tista prioriteta, o kateri je prej že bilo rečeno pri predlogu, da se točka 6 omakne z dnevnega reda, da predstavlja neko proračunsko neznanko in jo v tem trenutku res, to je energetska sanacija sedmih objektov, ki so v lasti občine Ormož, gre pretežno za šolske objekte, telovadnice in pa vrtec pri Miklavžu. Torej šolo na Kogu, šolo v Miklavžu, vrtec v Miklavžu, potem telovadnico v delno v Ormožu, šolo v Ormožu, telovadnico pri Veliki Nedelji, šolo pri Veliki Nedelji in pa šolo v Ivankovce. Ta energetska sanacija naj bi potekala v dveh lete. Mi smo v proračunu še vedno to tudi zapisano, ocenili, da je ta projekt po projektantski vrednosti skupaj z davkom na dodano vrednost
ocenjen na 3 milijone evrov. Sedaj smo razpis že končali, dobili smo najnižjega ponudnika, ki, kot sem že rekel, ni pravnomočno z sklepom še izbran, ampak bo v kratkem, mislim, da v ponedeljek šlo iz občinske uprave obvestilo o izboru. Ponujena cena je sedaj nekaj nižja, 2,5 milijona z DDV-jem. Tako da to se bo potem še v naslednji fazi nekoliko te ocene popravile. V prvem letu, se pravi leto 2017, bi naj obnovile šole Ivankovce, Miklavž Kok, vrtec Miklavž v naslednjem letu 2018 pa Ormož, pa Veliko Nedeljo. Se pravi, tako je nekako v dokumenti, v DIP-u, ki ste ga tudi potrjevali na dopisni seji, bilo določeno. Država naj bi k temu prispevala 40% sredstev iz kohezije za upravičene stroške. Vsi stroški v okviru teh 2,5 milijonov sveda niso upravičeni, ampak največji del jih je upravičene. Mi smo pred razpisom ocenjevali, da bi ta prispevek države naj bil približno 800 tisoč evrov k tej energetske sanaciji. Se pravi, to je zadeva, ki je v teh dveh proračune, če bodo sprejete, izvedljiva in seveda 12. decembra moramo oddati vlogo in potem 3 mesece po razpisni pogoji počakati na odločitev Ministrstva za gospodarski razvoj, tehnologijo in regionalno upravo, kako se že imenuje, regionalni razvoj tako. Druga prioriteta, lahko bi sicer rekli, da je tudi prva, ampak to je, to zasledujemo že čez daljše obdobje, je seveda še vedno cestna infrastruktura. V naši občini je to še vedno pereč problem, najbolj pereč na področju dveh krajevnih skupnosti, to je krajevna skupnost Ivankovce in pa... Jaz mislim, da ste se cestne odseke, ki so predvidene, pogledali, to je seveda predlog, ki je nastal v občinski upravi, deloma tudi z sodelovanjem z krajevnimi skupnostmi. Probali smo maksimalno tem predlogom, ki so prihajali iz krajevnih skupnosti, tudi sledite. Povsod verjetno nismo izpolnili čisto vse pričakovan, ampak to je pač v okviru možnega tisto, kar je v tem trenutku tudi realno izvedljivo. Čakajo pa nas seveda še zbori krajanov in tisti, ki se jih odeležujete, vete, da tam v glavnem razpravljamo samo cesta. Tako da tam neke bistveno širše razprave ponavadi ni. Očitno pa na zbore pridajo tudi vedno najbolj tisti, ki še vedno čutijo, da je ta problem najbolj pereč. Tretja postavka v proračunu, ki jo nekako zasledujemo že več let, pa je sve varstvo okolja, gre še vedno za pospešeno izgrajevanje kanalizacijskih sistemov, čistilnih naprav. Letos je, kot ste lahko videli, tudi v proračun vključena postavka za subvencioniranje malih. Zdaj, če se malo dotaknem posamezni področje, kmetijstvo, za kmetijstvo so namenjena v naši proračuni znatna sredstva, tu tudi računamo na sredstva strani države, bolj ali manj je to določeno, da bo država to tudi sofinancirala, številke bo potem povedal gospod Šerot, gre za komasacijo in melioracijo Seniškega in pa Sodenskega polja in pa za širitev namakalnega sistema za približno 250 hektarjev. Če omenim potem naprej področje kulture, v teh dveh dokumente so povečana sredstva za delovanje knjižnice, zagotovljena so sredstva za izpostavo krajevne knjižnice v Ivankovce, za ureditev parkirišča pri knjižnici v Ormožu. Potem so zagotovljena v proračunu sredstva za obnovo kulturnega doma na Kogu,
Tu moramo opozoriti, da imamo en problem, da še vedno nismo lastniki zemljišča, na katerem stoji kulturni dom, na kogo Ministrstvo za pravosodje je svetovalo, da naj dobimo izjave sosedov, s katerimi do sosedje pač povedali, da občina Ormož, krajevna skupnost Kok že toliko in toliko let z tem domom upravlja. To smo tudi naredili, ampak nas sodišče, ne vem, v Krškem ali katero je to zadevo imelo za vpisati v zemljiško knjigo, na podlagi teh dokumentov zaenkrat ni želelo vpisati v zemljiško knjigo, da bi postali tudi zemljiško knjižni lastnik te parcele, na katerem stoji ta zgradba. Brez tega, da bi se vpisali kot lastnik zemljišča, pa seveda ni možno dobiti gradbene dokumentacije. Tako da na tem bomo poskušali naprej intenzivno delati, poteka pa to prizadevanje že kar nekaj časa, da bi se lahko zemljiško knjižno vpisali. Namreč neka hranilnica, ki je to pred vojno posedovala, že vsaj približno 80 let več ne obstaja. Predvidena so tudi v proračunu sredstva za dokumentacijo, za kulturni dom, za širitev kulturnega doma oziroma za obnovo notranjosti kulturnega doma Miklavši, in sicer je to predvideno v proračunu za leto 2017. Potem so predvidena sredstva na področju muzejske dejavnosti, in sicer za urejanje naslednjih dveh leti Jeremičevega mlina, kot je to v proračunu poimenovano, gre pač za to, da si občina prizadeva ohraniti tehnično kulturno dediščino nekdanje mlinske dejavnosti na našem področju. Ta mlin se trenutno obnavlja, obnavljamo ga seveda brez kakršne državne sredstev, radi bi pa seveda ga obnovili v povsem avtentični obliki, tako kot je to bilo nekoč. Kar se tiče področja šolstva, to sem povedal, da do šolstva deležno znatni sredstev, se pravi energetska sanacija, sicer pa so tu notri predvidena v letu 2018 tudi sredstva za širitev vrtca v Ivankovce. Vem, da je tam želja, da bi se to delalo prej, ampak energetske sanacije šole in pa vrtca istočasno v letu 2017 ni možno izvajati. To je preveliki poseg na enem gradbišču, da bi to bilo možno. Želja pa potreba je obnoviti šolsko kuhinjo v osnovni šoli Ormož, ampak zaenkrat druga sredstva kot investicijsko vzdrževanje šol v višini 50 tisoč evrov vsako leto v proračunu za ta namen niso predvidena. Kar se tiče gasilstva, gasilstvo je nekje že vsako leto, skoz dolga leta, bolj ali manj v proračunu upoštevano po enaki kriteriji, se pravi občina po programu, ki ga spremlja Gasilska zveza, zagotavlja sredstva za opremo, v proračunu pa so zagotovljena tudi sredstva za pomoč pri obnovi treh gasilskih domov. To potem gospod Čerat povedal, kateri treh. Na področju turizma so tu predvsem predvidena sredstva v okvire tako imenovanega LAS projekta oziroma LIDER programa, pa tudi so zagotovljena sredstva za projektno dokumentacijo za kolesarsko stezo med Svetinjami in pa Jeruzalemom. Tu se zaenkrat kaj več ni dalo narediti. Bomo pa poskušali, če se bo pojavil kakšen razpis za razvoj turizma, to bi namreč v naših pogojih bilo nujno, da bi država skozi evropske vire zagotovila tudi kakšna sredstva. Trenutno se dela tudi na projektu kolesarska obdravska steza od Dravograda do središča Obdrave, kjer občina Ormož sodeluje in kjer se na nek način obetajo sredstva, ki bi jih naj za to kolesarsko stezo po etapa zagotovila država. Na področju mladinske politike se v teh proračune namenijo sredstva za ureditev prostorov za študente in pa poleg študentskega dela tudi en manjši hostel in pa pod hostlom tržnica za potrebe dopolnilne dejavnosti. Tržnica bi se namreč najprej selila sem na Ptujsko cesto in projekti so tudi v tej smeri narejeni. Moramo pa predtem spremeniti tudi lokacijski načrt
za urejanje mesta Ormož, to, kar je danes tudi na dnevnem redu kot odlok v drugem branju. V proračunu so zagotovljena sredstva za ureditev regionalnega centra za odpadke. Tam bi želeli, da se to področje temeljito uredi, da se naredijo nadstrešnice, da se ti sortirani odpadki ne bodo več skladiščili na taki način, kot to sedaj, ampak da bo to urejeno. Skupaj je za te namene v proračunu predvideno nekaj manj kot 400 tisoč evrov. Projektna dokumentacija se izdeluje in jaz upam, da bo to v naslednjem letu tudi postorjeno. Znatna sredstva so v proračuni obe, tako za leto 2017 kot za leto 2018, namenjene za športne aktivnosti. In sicer so tu predvidena sredstva, da se zgradi slačilnice in pa tribuna na nogometnem igrišču, s tem bi ta kompleks naše mestne grabe nekako zaključile. In pa v obeh proračune za leto 2017 in leto 2018 je predvidena širitev ormoške športne dvorane. S to širitvijo bi potem tudi rokometni klub nekako Ormož, Jeruzalem Ormož dobil in pa sve tudi druge uporabniki te dvorane neke podobne standarde, kot so danes pri Veliki nedelje. V prostori mestne grabe pa bi se potem lahko resničile tudi neki načrti, ki jih ima občina Ormož zveze z ureditvijo sanitare, to, kar smo že v preteklosti poskušali, pa ni uspelo, in pa tudi društvo upokojencov izkazuje interes, da bi tam pridobili neki prostor za zimsko športne aktivnosti. Predvidena je tudi preplastitev dveh igrišč, to je igrišč v mestni grabi in pa igrišča za rokomet pri Velike nedelje. Kar se tiče stanovanske dejavnosti, to je v posebnem delu proračuna prikazano, sicer pa so v proračunu zagotovljena tudi sredstva za nadaljevanje in pa dokončanje obnove notranjosti humske šole. Ko bo šola dograjena, bo v humski šoli zagotovljene 9 garsonjer za potrebe iskalcev stanovanj. To je praktično problem, ki ga vedno pomalo zaznavamo v naši občini. Za področje zdravstvene dejavnosti se namenja skozi daljše obdobje znesek sofinanciranja obnove zdravstvenega doma v Ormožu. Sicer je celotna predinvesticija, ki tudi čaka na spremembo lokacijskega načrta mesta Ormož, ocenjena na 1,7 milijona evrov. Deloma bi financiral ta znesek zdravstveni dom iz svojih sredstev, deloma pa bo potrebno zagotoviti poroštveni kredit zdravstvenemu domu in potem, tako kot je nek dogovor, ta poroštveni kredit v obdobju 15 let tudi vračate v znesko, ki je zaenkrat že predviden v proračunu za leto 2017 in pa 2018. Gre seveda za projekt, ki bi ga naj vodile vse tri občine skupaj. Mogoče še samo omenim področje starejše. V okviru centra starejši občanov v tem trenutku že poteka neka dodatna investicija in sicer se obnavlja Grošljeva vila. Tam bodo zagotovljene dodatne postelje, mislim, da 17 postelj. V zveze z tem pa je danes tudi na dnevnem redu sklep, ker bo, če se bo občinski svet strinjal, podano soglasje Centru za starejše občane za najetje kredita pri Novi Ljubljanski banki. Toliko bi rekel na splošno v zvezi z tema dvema dokumentoma. Zdaj pa bi prosil gospoda Široda, da bo predstavil bolj podrobno v
nadaljevanju te številke v zvezi s proračunom za leto 2017 in potem še za 2018, poprosim lepo. Hvala za besedo. Ante beklopte, ali ne? Hvala, sijo, sijo. Se čuje vredno. Zdaj predlog proračuna za leto 2000, se sliši vredno, ali čuje? Se čuje. Predlog proračuna je objavljen v poročevalcu številka 8 za dne 27.10. na spletni strani občine Ormož in pa če boste danes prejeli sklep, da je predlog proračuna primerna podlaga za javno razpravo, bo jutri objavljen tudi na glasni deski občine Ormož in pa po krajevnih skupnostih vseh šestih. Zdaj, terminski plan za vložitev in pa sprejemanje proračuna je naslednji, to je pri obeh enak. 27.10. če se ne motim, smo vložili predlog proračuna za leto 2017. Danes poteka predstavitev in pa splošna razprava. Do 30.11. bo potekala javna razprava, potem je do 1.12. možno dati pisne pripombe in predloge na predlog proračuna. Za 8.12. planiramo vložitev dopolnjenega predloga. 22.12. je rok za vložitev pisnih amandmajev in pa potem bi naj bila 19.12. seja občinskega sveta, na kateri bi potekal sprejem proračuna za prihodnje leto. In če bo takrat proračun sprejet, bo objavljen naslednji dan v radnem vestniku občine Ormož in pa na spletni strani občine Ormož. Zdaj, javna razprava, smo rekli, sledi, če bo danes sprejet sklep, da je primerna podlaga za javno razpravo, predvidevam, da bo verjetno v torek 22.11. ob 16. uri sklicane vsi odbori, ki bodo obravnavali predlog proračuna, potem pa od srede pa do petka, od 23. novembra pa do 25. novembra bodo potekali zbori občanov, najprej na Kogo in pa Miklavžu v sredo, potem četrtek 24. Ivankovci in pa Ormožu in pa potem v petek 25.11. v Podgorcu in pa na koncu še pri Velike nedelje. Po končanih zbori občanov pa so tudi sklicane oziroma bodo sklicane sveti krajevne skupnosti, ki bodo pač obravnavali pripombe, ki bodo dane na zborih občanov in pa potem zazvele svoja stališča do samega proračuna in pa do načrtov krajevne skupnosti. Zdaj, izhodišča za proračun za leto 2017 naslednje. Povprečnina je za enkrat 530 tisoč evrov. Za izračun primerne porabe je država nam dodelila oziroma začinila, da je v naši občini 12.714 prebivalcev. Primerna poraba znaša 7 milijonov 630 tisoč evrov. Od tega bomo dobili čez dohodnino 7 milijonov 546 tisoč evrov in pa skozi finančno zravnavo slabih 83 tisoč evrov. Zdaj je potrebno tudi upoštevati spremembe pri občinskih pravah in pa pri vseh zavodih oziroma tisti, ki se financirajo iz občinskega proračuna za plače, spremembe, ki so nastale oziroma se še nekaj pogajajo država, sindikati in pa ostale. To so predvsem napredovanje v plačnih razredih in nazivih in pa spremembe plačne lestvice. Sredstva za investicije po 23. členu zakona o financiranju občin je v letu 2017 2% od primerne porabe. Potem so tu razpisi za sofinanciranje investicije, že je bilo povedano, da je energetska sanacija razpis zunaj, potem pa tudi pričakujemo poziv oziroma razpis za komasacije, agromelioracije in pa gradnjo četrte faze namakalnega sistema. Kasnije bo tudi na dnevnem redu vrednost točke za stavbno zemljišče, za katero se pač predlaga, da se ne spremeni in je enaka kot v letošnjem letu. Če pogledamo proračun skupaj, znaša 16 milijonov 340 tisoč evrov, od tega načrtujemo 3 milijone 125 tisoč evrov prenosa iz leta 2016, potem prihodke v višini 12 milijonov 464 tisoč evrov, 16 milijonov izdatkov oziroma odhodkov, potem račun finančnih terjatev in naložb 40 tisoč evrov prejemkov in pa 20 tisoč evrov odhodkov oziroma izdatkov in pa računov financiranja 740 tisoč evrov prihodkov oziroma prejemkov in pa 305 tisoč evrov izdatkov. Če pogledamo malo bolj podrobno bilanco prihodkov in odhodkov, v bilanci prihodkov je planiranih 12 milijonov 464 tisoč evrov prihodkov, kar je 13,3% več kot je ocena realizacije za leto 2016. To je predvsem vidno pri sprememba pri transferni prihodkov, kjer se načrtujejo prihodki za sofinanciranje investicij. Drugače pa so pričakuje 8 milijonov 784 tisoč evrov davčnih prihodkov, 1 milijon 378 tisoč nedavčnih prihodkov, potem 100 tisoč
evrov kapitalskih prihodkov, 57 tisoč evrov donacij in pa 2 milijona 143 tisoč evrov transfernih prihodkov. Največji delež tako predstavljajo davčni prihodki, sledijo transferni in pa nedavčni prihodki. Pri odhodkih, ki so planirani v višini 16 milijonov, 2 milijona 815 tisoč evrov tekočih odhodkov, 5 milijonov 510 tisoč evrov tekočih transferov, 7 milijonov 451 tisoč evrov investicijskih odhodkov in pa 265 tisoč evrov investicijskih transferov. Zdaj, večji prihodki v letu 2017, tu se nisem dal po skupinah, ampak po velikosti oziroma večje od 100 tisoč evrov, bom rekel, dohodnina 7 milijonov 546 tisoč evrov, stavbno zemljišče milijon, potem sredstva po razpisu za gradnjo četrte faze namakalnega sistema 891 tisoč evrov, najemnine za gospodarsko javno infrastrukturo 628 tisoč evrov, potem sredstva po razpisu za energetsko sanacijo javnih stavb 456 tisoč evrov, sredstva za investicije po 23. členu ZFO 245 tisoč evrov, koncesija za vodno pravico 216 tisoč evrov, potem sredstva po razpisu za komasacije in aglomeracije na Sodinskem srednješkem polju 200 tisoč evrov, najemnine za stanovanje 176 tisoč evrov, okoljska dajatev za odpadne vode 152 tisoč evrov in pa komunalni prispevek 135 tisoč. Potem pa še precej prihodkov oziroma prejemkov, ki so manjši od 100 tisoč evrov in tista, ki je pa zanimajo, se lahko pogleda v odpočevalcu oziroma na spletni strani občine Ormož. Potem tekoči odhodki po skupinah. Stroški dela, to je občinska uprava, medobčinska uprava, strokovni sodelavci krajevnih skupnosti in pa javna dela 855 tisoč evrov, izdatki za blago in storitve 1 milijon 416 tisoč evrov, plačila obresti za kredite 14 tisoč evrov, stanovanska dejavnost 360 tisoč evrov, splošna proračunska rezervacija in pa proračunska rezerva 170 tisoč evrov, tako znašajo tekoči odhodki skupaj 2 milijona 815 tisoč evrov, potem tekoči transferi, ker je za subvencije predvidenih 350 tisoč evrov, transferi posameznikom in gospodinstvom 2 milijona 665 tisoč evrov, transferi drugim neprofitnim organizacijam, to so predvsem društva, organizacije in klubi 488 tisoč evrov in pa drugi tekoči transferi 2 milijona 7 tisoč evrov. Skupaj 5 milijonov 510 tisoč evrov transferi oziroma tekoča poraba 8 milijonov 326 tisoč evrov. To niso zajete odplačila kreditov, ki so potem v bilanci C. Če pogledamo investicije po finančnih načrtih, po proračunskih uporabnikih, pri občinskem svetu je 2300 evrov namenjeno oziroma planirano za nabavo opremo za potrebe svetniških klubov, potem v uradu župana, samo tiste večje, investicije, bravo, če nemo predolgo tu, tiste, ki so mogoče večje nad 50 tisoč evrov, ostale pa lahko sledite na, tu na diapozitivu ali pa si jih pogledate v poročevalcu oziroma na spletni strani. Potem pri gasilcih je namenjeni 120 tisoč evrov za sofinanciranje nabave gasilske vozil in pa opreme in pa 42 tisoč evrov za sofinanciranje obnove in pa gradnje gasilskih domov. Tu so pri gasilskih domovih planirana sredstva za ureditev ogrevanja v Podgorcih, sedaj, če se ne motim, 15 tisoč evrov, potem izgradnja garaže v Podgorcih, 7 tisoč evrov in pa 20 tisoč evrov za končanje izgradnje gasilskega doma v Hermancih. Za investicije pri družbenih dejavnostih, župani živijo minus zdravstveni dom, 51 tisoč evrov, potem obnova in pa vlaganje v obnove in pa gradnje spomenikov, sakralnih objektov in pa spomenikov, 40 tisoč evrov, potem ureditev platoja oziroma parkirišča pred knjižnico v Ormožu 123 tisoč evrov, potem je tu dvoletni projekt obnove Doma kulture na Kogo v letu 2017 126 tisoč evrov, potem začetek obnove oziroma izgradnje prizidka in obnove športne dvorane v Ormožu, dvoletni projekt 474 tisoč evrov, obnova športnega igrišča v Ormožu 49 tisoč evrov, potem začetek del na nogometnem igrišču, kot je že bilo povedano, tribune, slačilnice, ti prostori in pa parkirišča, končanje v 2019, v 2018 323 tisoč evrov in pa investicijska vzdrževanja osnovnih šol, kamor priševamo potem tudi športne dvorane, ki jih, s katerimi upravljajo šole 50 tisoč evrov. Potem gospodarske dejavnosti, uredite oziroma prenova stare komunale za potrebe tržnice, hostla in pa prostorov koša 346 tisoč evrov,
To je tudi dvoletni projekt, potem energetska sanacija javnih stavb v občini Ormož 1.583.000 evrov, zaključek v 2019. Obnova Jeremičeve gline 48.000 evrov, izgradnja namakalnega sistema, četrta faza 845.000 evrov, potem komasacije Seneško polje 70.000 evrov, komasacija Sodinsko polje 90.000 evrov, potem so tu oprostitve plačila komunalnega prispevka 70.000 evrov in pa obnova objekta stare šole Hrum 178.000 evrov. Potem imamo v finančnem načrtu oddelka za okolje in prostor obnova mestnih zbirnih mestnih cest trgov 113.000 evrov, modernizacija lokalnih cest 50.000 evrov, potem oblaganja jarka od križišča z lokalne ceste 302.31 in pa javne poti v Mihcu, to je tam od, kjer vejo od Marufa mimo gasilskega doma čez glavno cesto mimo Krabonjevih 49.000 evrov, potem pa je v letu 2017 za nam bral za vseh javnih poti oziroma številk in pa dolžin je predvidena modernizacija 37 odsekov cest v skupni dolžini 14 km pa 370 metrov, vrednost 1.343.000 evrov. Mogoče samo preberem kraje, Žirovinci, potem Žirovinci, Hujba, Lahonci, Pavlovski vrh, Žirovinci, Vitan, Gomila, Kok, Vozmetinci, Hermanci, Vinski vrh, Miklavš, Litmerk, Pušenci, Hum, Lešnica, v Ormož, Ritmerk, Savci, Sejanci, Strijanci, Podgorci, Cvetkovci, Preclava, Bresnica, Trgovšče, potem Savci, Velika Nedelja, Kročarovci, Mihovci, Senjevci, Mihovci. Večinoma gre za, bom rekel, za asfaltiranje makadamskih cest, je pa tudi nekaj preplastitev malega in pa širitve že obstoječih cest. Potem je za javno razsvetljavo, za investicijsko vzdrževanje predvidenih 10.000 evrov, optimizacijo javne razsvetljave 8.000 evrov, nadgradnja zbirnega centra Dobrava 395.000 evrov, za investicijsko vzdrževanje predvajanja odpadnih voda 93.000 evrov in pa za subvencioniranje nakupa gradnje malih čistilnih naprav in hišnih črpališč 40.000 evrov. Potem se v letu 2018 načrtuje zaključek gradnje čistilne naprave in pa kanalizacije z naselji Jastrovci in pa Lača Ves 182.000 evrov. Potem je tu predviden zaključek gradnje kanalizacije pri Veliki Nedelji proti Handlu, letos je bilo v Sigetu 84.000 evrov, potem gradnja kanalizacije pri Vinski kleti 185.000 evrov, potem investicijsko vzdrževanje na vodovodnih objektih 155.000 evrov, letno kopališče 34.000 evrov, ureditev parka pri avtobusni postaji Ormož 101.000 evrov, kjer so predvidena sredstva za izdelavo projektne dokumentacije in pa za odkup in pa potem zamenjavo potrebnih prostorov občina Mercator in pa Riva in pa pridobivanje in pa razpolaganje zemljišče 93.000 evrov. Potem pri oddelku za upravljanje z občinskim premoženjem se načrtuje sredstva za nakup strojev in opreme, predvsem traktorjem pa prikolice 88.000 evrov, potem pa še investicije, ki jih planirajo v svojih finančnih načrtih krajevne skupnosti, to je čez glavarino, ki dobijo 7%, gre za ureditev parkirišča pri igrišču v Miklavžu, pri Ormožu, v letu 2017 načrtujejo zemljska dela in pa makadamska dela 8.600 evrov, potem ureditev vaškega doma Dobrava in pa vlaganje v kulturni dom Ormož 23.000 evrov, potem nabava graja za igrišče v Litmerku 5.000 evrov, razširitev pokopališča v Podgorcih 11.000 evrov, zasteklitev ameriške vežice v Velike Nedelje 12.900, potem športni objekti pri Velike Nedelje, ureditev elektrike oziroma te odprava napake so za javno svetljavo in pa nakup golov 3.000 evrov, nakup klime in pa beljenja kulturne dvorane v Vivankovci 7.600 in pa postavitev vetrolova na ameriški vežici na Kogu 4.000 evrov. Potem je tu račun finančnih terjatev in naložb, za vračilo depozitov iz tega naslova pričakujemo 40.000 evrov, planiramo pa depozit v višini 20.000 evrov za razvoj kmetijstva in pa kmetijstva. Potem račun financiranja, predvideno je zadolževanje v višini 740.000 evrov, za plačilo glavnic in pa kreditov, oziroma kreditov pa predvidenih 305.000 evrov.
Toliko jaz mislim. Hvala lepo. Pa odpiram razpravo v zvezi s predstavljenim proračunskim dokumentom. Prvo še pa 18. Torej pa sprašujem, želi kdo razpravljati v imenu svetniške skupine? Prosim, gospod Mojca. Žnidarič. Spoštovani gospod župan in vsi, ki ste sodelovali pri pripravi torej predlogov proračuna 2017. Takoj, ko smo bili svetniki stranke Modernega centra seznanjeni, da se v prihodnjem letu nameravajo porabiti tudi zbrana sredstva za namen novega odlagališča odpadkov, katerega v Ormožu ne bo, smo šli v akcijo. Tudi sami smo preverjali, ali je to sploh dopustno in tehtali, kaj je boljše za naše občane in naše okolje. Če imamo možnost zbrana namenska sredstva investirati v naši občini, smo seveda za to možnost. Mi vedno gledamo na dobrobit naših ljudi, zato se načeloma strinjamo, da se sredstva 3 milijone evrov prenesajo v proračun in se namenijo za investicijska vlaganja. Vendar želimo, da so investicije takšne, da bo imelo korist čim več naših občanov. Vsekakor pa zahtevamo, in to bomo tudi pogojevali s podporo k proračunoma, da se več sredstev nameni za gospodarstvo, predvsem za ustvarjanje novih delovnih mest. Naprimer, odkup prostorov sedanjega podjetniškega inkubatorja, več sredstev za samozaposlovanje, več aktivnosti za ureditev poslovne cone in tako dalje. To bo naš ključni pogoj, od katerega bo odvisno tudi naše glasovanje glede proračunov. Hvala. Hvala lepo. Še katera svetniška skupina želi? Kolikor ne, prehajamo na razpravo posameznih svetnic in svetnikov. Pred tem pa mi samo dovolite, da malo povedano strani svetniškega kljuba SMC popravim. Torej bi integralni del proračuna se ne prenašal od odlagališča 3 milijona, ampak 2,6 milijona. Približno 400 tisoč ali pa nekaj manj, 393 tisoč ostaja na postavke ureditev regijskega centra. To sem tudi prej uvodoma povedal, da se pripravlja dokumentacija in da se bo tam na zaprtem odlagališču uredilo to ta plato, kjer se danes pač odlagajo vsi ti ostanki, tako da bo to urejeno. Se pravi, 393 tisoč je sedaj v proračunu predvideno tega denarja in to bo verjetno zadostovalo ali pa moralo bi zadostovati za to ureditev. 2,6 milijona pa se prenaša v integralni del proračuna. Jaz danes nisem še enkrat o tem govoril, ker sem o tem govoril že na prejšnji seji in to seveda tudi daje ta manipulativni prostor, da lahko nekaj več denarja namenimo za ureditev nekaterih odprtih programov v športu. Sve se tu postavlja eno vprašanje, ki se je tudi na našem občinskem svetu pojavilo, da bi porabili denar za sanacijo čistilne naprave, ki je potrebna v Ormožu, ampak v zvezi z čistilno napravo bom potem pri vprašanju odgovore predstavil odgovor Razvojne agencije iz Maribora, ki je odgovorila na vprašanje, ki ga je postavil gospod Ivanoša v zvezi z tem problemom in to problematiko in bo potem z tem odgovorom postalo morda malo bolj
jasno, zakaj sem pravzaprav predlagal takšno rešitev, kot je danes pred vami. Morda še to, kar se tiče odkupa prostora podjetniškega inkubatora. Glejte, predno ne vemo cene, ne vemo datuma roka, je težko planirati sredstva za ta odkup. Zavedamo pa se, da bo seveda v fazi, ko bo do tega prišlo, to tudi trebalo narediti in sve nas čaka naslednje leto, lahko tam maja, junija, rebalans proračuna, takrat bo nekaj več znano o samem stečajnem postopku. Za zagotavljanje delovnih mest po razpisu smo praktično na občini podpisali vsem, ki so prišli z obrazce. Delitev te stroškov je različna, sve tisti, ki imajo svoje vire, tistim občina virov svojih sredstev ne bodo dajala, tam, kjer pa svojih virov nimajo, ker so vezane v glavnem na občinski proračun, pa je seveda občina zagotovila 35% delež plus regres, tako kot je tudi to po razpisu predvideno. Se pravi, pri samo zaposlovanju štipendijski politiki vsega tega se nismo dotikali, ampak v proračunu je denar za vse te postavke zagotovljen in to ne tako malo. Še zlasti ne, če govorimo o štipendijski politiki na področju občine Ormož. Kar se pa tiče industrijske cone, za eventualni odkup zemljišč je v tem trenutku predvideno 30 000 evrov. V proračunu za leto 2017 neke ponudbe v tem trenutku, v tem smislu ni in jaz mislim, da tudi več sredstev kot to ni potrebno zagotavljati. So pa predvidena v proračunu sredstva za širitev kanalizacijskega sistema, ločenega tako fekalne kot meteorne kanalizacije in sicer na področju vinske kleti, kjer bi radi v bodoče nekoliko pospešili začeto gradnjo. Toliko. Torej odpiram razpravo. Prosim, gospod Mirko Novak, podžupan, izvolite. Hvala lepa za besedo. Lep pozdrav vsem prisotnim. Zdaj, sestavljavci proračuna, pa najverjetneje tudi vsi prisotni svetniki, bomo danes skozi razpravo in potem skozi sprejetje imeli v vidu to, da se sredstva čim bolj racionalno porabijo in čim bolj v korist naših občanov. Jaz mislim, da so investicije, ki so predvidene, naravnane tako, da bomo vsi skupaj v občini v prihodnjih 2 letih pridobili nekatere novosti, ki bodo nekaterim bolj, nekaterim manj dnevno prišle prav, koristile, posebej pa še treba reči tudi tisti del, ki gre za šport, mladim. Zdaj mi smo v naši svetniški skupini, seveda svetniki, podrobno pregledali proračun, razmišljali o posameznih postavkah, razmišljali tudi o tem, kam in v katero smer usmerite več sredstev. Nekako smo v tej prvi fazi se potem zedinili, da trenutno predstavljeni proračun je tisto, kar posebej še nas, starejše, greko zadovoljuje. Čeprav so potrebe na mnogih področjih, ampak treba je reči, da za največji del proračuna, ki je predviden, gre za oskrbo starejših v naših domovih. Vidite, skoraj 450 000 je to. To je poseben problem. Na domove je čedalje večji pritisk. Pred kratkim sem se pogovarjal z direktorjem našega centra starejših občanov. Rekel je, da imajo preko 60 prošen in od tega preko 13 takih, ki bi bilo jih nujno potrebno prednostno v dom namestiti. Dom pa je poln.
Zdaj je ta stvar, ki se obnavlja, Grošljeva vila, in jaz mislim, da bomo podprli tudi to, kar je danes na dnevnem redu, okrog najetja kredita. S tem se bo seveda vsaj delno zadeva v samem domu sprostila za tisti del stanovalcev, ki so še nekoliko pokretni. Pa tudi seveda za koga drugega, ki čaka na namestitev domu. Naslednje, kar je, so seveda sredstva za oskrbo na domu. Veste, tu bi morali najverjetne z eno akcijo poskušati čim več ljudi usmeriti v to obliko pomoči. Pa mogoče kdaj kateri, ki bi lahko ob taki pomoči doma, še lahko prebival doma, se pač potem vsem problemom na vkljub odloči za center ali pa za kompletno domsko oskrbo. Pa je tu dvojni problem. Prvič, človeka odtegnemo od nekega okolja, kjer je živel dolga desetletja, pa bi mogoče z to oskrbo ga še lahko nekaj časa, pa tudi manj stroškov bi seveda bilo za občino obdržali doma. Pa ne samo zdaj zaradi sredstev, ampak tudi zaradi tega, bi rekel, človeškega vidika, da je človek v neki sredini, v nekem okolju, kjer je dolgo živel in je seveda navajen, ne pa da ga seveda zdaj naenkrat čez noč postavimo v eno povsem drugo situacijo, ki marsikateremu težko pride in nažalost se mogoče marsikateri prej poslovi, kot bi se v nekem drugem okolju ali v neki drugi obliki oskrbe. Tako da to bi mogoče bilo potrebno tudi prek naših služb, ki jih imamo, še bolj intenzivno, bi rekel, delati in ljudi seznanjati s to obliko. Zdaj okrog zdravstvenega doma. To se nam vleče zdaj že kar nekaj let kot ena, nažalost, jara kača. Vemo, da problem je delno tudi v samem zdravstvenem domu, ker so neke stvari načrtovali nekoliko drugače, kot je to bilo možno rešiti. Jaz upam, da se bodo stvari v zdaj prihodnem letu le začele reševati in da bomo dobili razširjeno ponudbo zdravstvenih storitev. Zdaj, če bo to narejeno drugo leto, jaz upam, da bodo do te čas doktori nehali štrajkati, ker če bodo še štrajkali, potem tudi novi prostori ne bodo pomagali nič, ker bomo samo pacijenti tam jamrali pa seveda čakali na pomoč, če bo odkot prišla. To je seveda zadeva, ki jaz se strinjam, da so ta sredstva potrebna in da je znesek tak, da bomo s tem pač prispevali, da se bo investicija realizirala. No, potem pa še imam eno zadevo. Društvo upokojencev, Ormož, je seveda napram društvom ostalim v občini nekoliko v enem podrejenem ali pa nezavidljivem položaju, čeprav prebiva v domu Zveze društev upokojencev, vendar je to edino društvo upokojencev, ki plačuje najemnino, ki plačuje komunalne storitve in ki plačuje materialne stroške. To ostala društva ne rabijo, ker so več ali manj v prostorih, ki so krajevni skupnosti ali občinski in tako dalje. Tako da je seveda ta situacija tu za Ormož težavnejša in jaz seveda podpiram, pa tudi mi vsi skupaj, da se ta zadeva uredi, če se bo to lahko v okviru rešitve v zvezi z temi športnimi zadevami in nasploh s temi prostori v mestni grabi. Jaz mislim, da bo potem stvar nekoliko drugačna in se bomo potem lahko dogovorili tudi, kako stvari sfinansirati.
Zdaj pa, da ne bi vlekel. Gospod župan je naštel prioritete. Mi se seveda še posebej strinjamo, da se uredi ta plomba, ki ni ravno najbolj prijetna za oči, to je stara komunala, da se tu uredi tržnica in pa da se uredijo tudi prostori za mlade, za študente, ki sedaj sicer prebivajo tam v enih prostorih, vendar so nenehno v strahu, da se lahko preselijo nadstropje nižje, vendar nehote, ampak boleče. To je seveda druga stvar, prav tako pa tudi okrog hostela. Mi praktično nimamo tu v Ormožu trenutno kam namestiti koga, ki bi želel prespati, vse kakše večje skupine z avtobusom, ne. To je eno. In pa okrog zbirnega centra na Dobravi, nujno je to zadevo urediti, ker sedanje stanje je sicer v manjšem obsegu, vendar še vedno moteče, najverjetne tudi še ni prijetno za kakšne naše čute, predvsem za tiste stanovalce, ki tam na vzhodnem ali tem zahodnem delu stanujejo, ker so ti nekateri odpadki kar nekaj časa tam seveda na prostem, predno jih odpeljajo. Ko se bo to uredilo, potem najverjetneje tudi ne bomo več gledali fotografov, ki to občasno fotografirajo in seveda potem na tak ali drugačen način zadevo propagirajo. Ali dobro namerno ali ne, ne vem. Toliko. Mi bomo proračuna podprli. Hvala lepa. Hvala lepa. Naslednji, ki se je prijavil besedi, je samo. Da sem nekoga prijavil, pa ne vem koga. Vladimir Pajek, prosim. Hvala lepa. Jaz bi v svojem imenu in sicer bi imel v glavnem pripombe v zvezi z starostniki, ki bivajo v domu. Ne vem, kako je z temi cenami, ampak vem pa, da veliko teh ljudi odhaja čez na Hrvaško. Mislim, da to ni zdržno, da to ni vredno in da to treba nujno urediti. Na vsak način namreč ti ljudje nimajo več toliko denarja, pa tudi verjetno tisti, ki jih sorodniki, ki jih mogoče še podpirajo, da bi se lahko privoščili, da bi plačevali tu toliko, če je res toliko dražje. Cen sicer ne poznam, vendar pa vem za kar precej primerov, ki so raje odšli na Hrvatsko. Druga zadeva bi bila okrog tega dela, ki so ga menjali, tam, ko se gre na Siget, v tistem ovinku, jaz sem že enkrat upozoril, pa ne bi želel, da bi potem morali upozarjati še večkrat na te zadeve. Tam je pravi izvir vode v sredini ceste, bliža se zima in ko bo prišlo do prometne nesreče, potem pač bo nekdo verjetno moral tudi za to odgovarjati, zakaj to ni bilo rešeno. Ker zdaj se je delalo, na tistem koncu ravno prekapalo, ne vem, zakaj se to ni uredilo, potem tudi tako. In sedaj že voda zopet preteka v ovinko in če pripelješ tam na led, potem je konec. Pa še eno zadevo bi imel. Danes sem dobil praktično ta dopis območne obrtne zbornice in zdaj, kolikor jaz te zadeve razumem, gre za to, da naša podjetja tu nekako niso mogla dogovoriti, da bi upravljala ta dela, ki so predvidena, ampak bomo verjetno potem dali zaslužiti nekomu drugemu. Jaz bi apeliral še enkrat na gospoda župana in na vse ostale,
da se potrudimo pa poskusimo nekako dogovoriti, da bi naša dela, naši delavci in pa naša podjetja opravljala ta dela, če je le mogoče. Seveda pa je treba nekakaj neki konsenz doseči in stopiti ene malo naprej, pa drugi malo naprej. Hvala lepa. Hvala, gospod Ivanuša. Hvala lepa za besedo. Jaz sem se še uvodoma ustavil pri dnevnem redu, ker enostavno ta dva proračuna, kot pravite, sta povezana, vse sta vidno povezana na treh postavkah. So bolj športne zadeve to, bi pa rekel tak, ne. Obljubljali ste razpravo, ker bomo razpravljali o namenskih sredstvih. To so sebe, da govorimo o namenskih sredstvih, ki so vključena vse projekte, da bomo napravili razpravo o tem, da bomo, imeli smo celo dve pobudi, za vas so tako bile neresne, ampak nema veze. Našteli ste vse, kaj se pač prioritete, so cestna infrastruktura, skoraj bi predlagal, da napravimo asfaltno bazo v Ormoži, ker očitno še bomo asfalta dosti rabili. Šolstvo, kulturne dejavnosti, muzejske dejavnosti, gospodarske pa obrtna cona, poslovna 30 ur, pa to je živa sramota. Jaz ne vem, a bomo se samo igr šli, samo za kruh, več nič ne imel. To je problem. In da se tu enkrat ne povdari, da se tu ne zažene enkrat neka ideja ali neka strategija, ne vem. Mene to moti, me je zelo nerodno, da to slišim. Ne vem, čudi me, da še sploh to vse skupaj funkcionira. Odbor za kmetijstvo, nismo imeli tak ali tak nobenega razprave, cirka 300 tisoč evrov je v proračunu zagotovljenih pri košarkini hiši, ne vemo niti za kjer v fazo gre, ni v razložitve, tako da ne vemo spet na čem smo, to je vse tako zapisano, bi rekel polovično. Ne vem, če so, zato zopet bom se ostavil pri namenski sredstvi, če je to, če so ta sredstva, ki so bila ustvarjena z nekim namenom, ne, in očitno, da vemo vsi, da tega ne bo, ne, me zanima, ali je to pravilno, je to zakonito, da bomo mi to porabili. Mene samo to zanima, če to zakon dopušča. Papirnato bi jaz to rad videl. Zakon pa pravi, pri tisti, ki so tote položnice, oziroma ta sredstva nabrali, ne, to se pravi tisti, ki so vsi položnice plačevali pri komunali za smeti, govorimo o smeteh, da jih tudi vrnemo, tistemu, ki so to ustvarjali. Očitno tega ni tu. In bomo predlagali, pa makar referendum, ne se ljudje odločijo, kaj bodo napravili, bomo pač imeli leto dni smeti zastojen, pa bo to v redu, pa bo to pošteno do tisti, ki so to ustvarjali. Daleč od tega, da imam proti projektom, proti športnim objektom, prvi sem med športniki, če treba, ampak neki drugi virov. Sem prepričan, da na stari komunali, če bude, niti ne veste, da je bil las sprejet, pa smo dobili žegen, da je las sprejet in da taka stvar lahko gre, čez las se lahko sfinancira. Pa bomo imeli i študente, i hostel, i tržnico in še vse kaj. To je vse možno sfinancirati na tak način, ne pa z temi sredstvi, ki so bila drugače pridobljena. In dokler pač bo tak, kak pač je, nastavljeno vse skupaj, jaz niti težko, da to podpiram, ta proračun. Hvala lepa. Hvala lepa. Naslednji se je prijavil je gospod Čumenek. Ja, hvala. Mimo proračuna oba podprli, ne, zato ker pač vidimo, da se sredstva, ki so na razpolago, uporabljajo koliko toliko namensko in racionalno, gre pa predvsem za ta namenska sredstva. Ne. Jaz sem sam imel pomisleke, ali je to pravi način porabe teh sredstva ali ne. Ne. Jaz sem celo razmišljal, da bi, ker ima občina približno toliko dolga, koliko je teh namenskih sredstev, da bi s temi sredstvi poravnali dolg, ampak s temi praktično ne bi nič dobili. Ne. Morali bi se na novo zadolžiti in denar na trgu ni praktično zdaj nič cenejši, kot so naši krediti, ki jih imamo do zdaj, tako da ta varianta ne bi imela namenega smisla.
Pri vseh teh seveda pa je mene najbolj ena stvar zanima, ne, če bomo šli v širitev športne dvorane na Hardeku, ali bo ta dvorana dobila mednarodne standarde, ne, če tega ne odbila, potem jaz mislim, da je to neracionalno porabljen denar. V vsakem primeru je treba strajati, da se mednarodni standardi uvrstijo v projekt. Zdaj, jaz ne vem, ne poznam toliko zadeve, kako se pripravlja, ampak to pa je tisto, kar bi moralo biti. Ne. Zdaj, šport je seveda tista panoga, ki mladino koliko toliko drži poleg časa drugega še na domačih tleh. Rokomet in pa v zadnjem cajti nogomet sta športni panogi, ki združuje ta mladino v Ormože. Mestna graba je praktično cel cajt puno, ne, če gledate, nogometne igrišče se skozi nekaj dogaja, tako da je to za podpreti. Seveda je še večina drugih, dosti drugih projektov, ki bi se je dalo sfinancirati, ampak imamo možnost prek Lasa, tako ki je rekel predhodnik, sfinancirati tudi kaj drugo, ne samo to. Da se pa seveda bi se dalo tudi to, ampak prek Lasa se da še kaj drugo. Pa tudi občina ni toliko zakreditirana, da se daj mogo kakšni kredit vzeti, to kar je bilo strani SMC-ja povedalo, ne glede odkupa inkubatora, v končni fazi se občina za ta odkup lahko še vedno zadolži. Hvala lepo. Gospod Vrtnjak. Ja, hvala za besedo. Zdaj ne bi vsega ponovilo, kot je pred mano gospod Čumanjak, se pravi, zdaj, kar se vsega tega tiče, bomo podprli, ampak rad bi samo mogoče na glas, ko sem prebiral vse skup, povedal svoje mišljenje, no, kar se tiče predvsem porobe vseh teh zadev, od hostla do športnih objektov in vsega ostalega. Prej so strani SMC-ja že podarjali nova delovna mesta, premalo vlagamo v gospodarstvo, drugi prej ugotavljamo, da moramo vlagati v starejše občane in tako naprej. Mislim pa, da smo občinski svetniki tu, da kar se tiče proračuna za 2017-2018, pogovarjamo se v tem obdobju, da bi si mogli tudi na nek način reči, katere osnove v občini Ormož želimo pokriti in pa kam želimo v prihodnost občino Ormož peljati. Tri zadeve, ne, ki jih danes sprejemamo, so lahko zelo velikega pomena za nadaljne obdobje tretjih let. Namreč, pogovarjali se bomo o ustanovitvi zavoda za šport, turizem, vlagamo pomembno v športni park nogometnega kluba, vlagamo v razširitev telovadnice. Ena izmed takih usmeritev je lahko tudi športni turizem. In ne bodimo tak proti tem športnim objektom, proti vsemu ena občina z tega zelo dobro živi. Ampak dajmo tako, ne samo, da se zdaj pogovarjamo o investicijah, o prenosi sredstev iz enega leta v drugo leto, postavimo si tudi neko smer. Vemo, kakve probleme imamo z vrtno cono, vemo, kakve probleme imamo z zagotovitvijo prostora tam. Glejte, tudi športni turizem lahko odpre nova delovna mesta. Ampak na pravilni način ga peljemo. Zdaj, kar se pa hostla tiče, pa tržnice, ne? Tržnico rabi, Ormož. Sprašujem se mogoče čistak na glas, pa tudi povem, ali je to na pravem mesto. Probleme imamo s parkirišče, okrog zdravstvenega doma, okrog vsega. Glejte, da prije pet ljudi na tržnico, nam verjetno ni zanimivo, ne? Hostel, eno pokopališče imamo že sredi Ormoža, ne? Hostel ne bo obiskalo nikoli en avtobus ljudi, ne? Hostel vemo, kdo obišče. Hostel bodo prišli tisti, ki bodo si mladi, ki bodo si izmenjevali, pa prišli malo pogledati naše kraje, ali pa kakje kolesarje mogoče, ne? Imamo pa probleme z nočitvami, to pa ja. Da nimamo v določenem času ponudite dovolj dosti kapacitet za nočitev. Zato jaz se z vsem tem strinjam. Ne? Tudi sem v športu že kar nekaj časa.
In mogoče je tu točka, o kateri bi se mogli širše pogovarjati. No? Samo to želim povedati. Da so ta sredstva v te objekte, v te širitve, mogoče točka začetka, za katero bi mogli nadaljevati. Pa še enkrat, z tega se tudi lahko delovna mesta razvijajo, če mu pametno delali. Samo toliko mogoče v razmislek. No. Hvala. Hvala lepo, magister Vrbnjak. Naprej se je prijavil gospod Hevar. Hvala za besedo. Najprej lep pozdrav vsem. Jaz bom proračun podprl. Zdaj bi se tudi oglasil z nekaj razpravami, ki so bile, pa naj bo to moja razprava, ne razplika. Zdaj, kar je, tega, kar je gospod Ivanušo rečil, je rekel, komu so bila ta sredstva namenjena, to bo zelo težko definirati. Ne? Najlažje definirati, katerim krajem so imeli, so bili najbolj na nek način ekološko devastirani, ali kako se naj s tem izrazim. Zdaj, kar se tiče tega, kar je povedal gospod Šumenjak, mene je tu pač kot predsednika rokometnega kluba, sem bil povabljen na eno oziroma dva sestanka v zvezi z idejo o prenovi te dvorane. Jaz sem kontaktiral Rokometno zvezo Slovenije. Rokometna zveza Slovenije je dala pač vse podatke, ki so potrebni, predvsem se nanaša na glede razsvetljave, slačilnic, pa predvsem za mednarod tekme je pogoj, da je na dveh straneh tribuna, to zdaj na drugi strani je planirano, da bi bila tako imenovana montažna tribuna, pa še posebej za televizijo, tako da z tem pogojem bo ta dvorana oziroma ta prizidek zadostoval celo na zadnji seji so mi obljubili, če bo seveda to realizirano, da prva primerna tekma reprezentance bi najbolj bila tudi v Ormožu, tako da upam, da bo prišlo do te prenove, pa pol, da mu lahko enkrat reprezentanco imeli, smo že obljubljeno, glede na dobro delo z mladine, ampak enostavno, ravno zaradi teh pogojev snemanja, niti prijateljske nam niso dale za mednarodne, pa bo zdaj tudi pogoj, pa tudi razlika, mislim, da je 100 ali 150 luksov med domačim prvenstvom, pa med IHF pravilniki in to bo menda zadoščeno. Tako da, kar se tega tiče, v bistvu moje razprave pa bi se navezal na gospoda Vrbnjaka. Jaz menim, da te investicije niti niso toliko investicije v sam šport, v same tiste funkcionalne, bi rekel, športniki na nek način se nam ne spremenja, razen pri dvorani se bo nekaj dejansko dodatnih vsebin dalo, bistveno to meni je, ali rečemo temu športni darizem ali sploh turizem. Glavni problem je tu še, ki ga vidim, je hotel, to na nek način bo treba rešiti. Zdaj, koliko slišimo, se bo mogoče to rešilo v stečaju, bi pa seveda tudi povedal, že sam rokometni klub Jeruzalem Ormož je v preteklosti kar nekaj tega športnega turizma pripeljal, mislim, da je bilo skoraj vsako leto so bile vse ene ali dve kvalifikacije mlajših kategorij, vsi so bili pri nas zadovoljni, torej cene niso previsoke, drugič ljudje imamo tu radi rokomet in so seveda tudi tekme bile krasno obiskane, ampak zaenkrat se pojavila glavna težava, ne moreš ljudi kam namestiti. Mi smo že v mesu poskušali, ker imamo tudi, imeli smo imamo trenerja, ki je do zdaj bil trener mlajših kadetov, zdaj je mladinski selektor, je seveda tudi poskušal, da bi tista razpoložljiva sredstva, ki so porabljene za priprave, čim bolj bližine, ampak recimo teh fantov, športnikov, nimaš kam dati. Ne? In zdaj v bistvu, če se bo šlo v te investicije, na eni strani se bo nogometu zagotovilo, na drugi strani bo za ekipne športe, ne nazadje, čeprav v druge občine pa imamo na ravni 10 km Toplice. Ne? Tako da jaz tu vidim eno priložnost, seveda pogoj ob teh vlaganih pa bo, da se bodo namestitve uredile. Ne? Zdaj lahko upamo, da bo to ali v stečaju ali kakorkoli druge, da bo imele vsaj 50-60, bi rekel, ležiš na voljo, ne? Ker tudi mi smo, jaz sem pred dvema letama smo poskušali konferenco prvo ligašu sem spraviti, nimaš jih kam dati, lahko bi jih dali na več kmečkih turizmov, niti na enega ločenja, tako smo se nekako zmenili, da smo imeli v Gorišnico, pa še tam smo imeli v hotelu Botra, ne? Pa še tam smo imeli državo, ker imajo neko pogodbo in so dan prej nam praktično poljih odpovedali, ker je neki stalni gosti so prišli. Ne? Skratka, jaz sem podpiran, menim, da je to pravi korak, bo pa seveda poleg vseh teh objektov zraven, seveda lahko izkoristimo tudi te bioterme, seveda potrebno namestitve dati. Ne? To sicer ne vem, kako se naj občina
loti nekih posrednih oziroma neposrednih instrumentov nima. Hostel je mogoče malček tega, ampak bi rekel tem kapacitetam, ker če dobimo kakve kvalifikacije, to so 4 ekipe, ranga 25 do 30 ljudi, to je pol treba 120 ljudi dati spat, za hrano mislim, da ni težave, ne, ampak problem jih je, da so tu namaščeni, seveda pa tudi kakve priprave bi se dale urediti. Ne. Ampak to je en korak, drugi korak pa bo, da, kot je že gospod Vrnjak povedal, da dobimo v Ormožu neke nočitve, da lahko te športnike, pa tudi mogoče rekreativce, kakih drugih, damo nekam spat, oziroma da nekje lahko prispijo. Hvala. Hvala, gospod Hebar. Dr. Holmanič, prosim. Hvala za besedo. Torej, danes govorimo o dveh najpomembnejših dokumentih, ki bosta odločali o tem, kaj bomo počeli v naslednjih dveh letih. In prav je, da se o tem na široko pogovorimo. Predlog, ki ga imamo na mizi, dejansko predstavlja neko smer, v katero naša občina lahko gre. In mislim, da je ta smer, ki jo lahko izkoristimo za to, da naredimo napredek. Zakaj pravzaprav porabljamo denar, ki smo ga skozi leta zbrali pri odlaganju smeti, zelo enostavno, če bi ga želeli vračati, je težko reči, kaj je zdaj tisto, kar je pošteno. Ne? Spravi, nekateri so žal že odšli, ki so dejansko tudi vlagali v tole. In sedaj imamo možnost, da ta sredstva potem tudi pametno porabimo, glede na to, da so se ljudje odločili, da novega odlagališča ne bo. In seveda smo na tem, da pač je treba sedaj to čim bolj pametno vložiti in z tega čim več narediti. Zdaj, jaz tudi mislim, tako kot moja predgovornika, da pravzaprav je zdaj ena možnost, da naredimo to, kar mogoče drugače ne bi imeli možnosti. V preteklosti vemo, da smo dobivali sredstva za to in ono, da pa sredstev za vlaganje v to vrstne objekte pa je bilo zelo malo. In bojim se, da tudi v prihodnje ne bo bistveno drugače, kajti naša država še vedno ne ve, kaj bi rada. In zato tudi sredstev z razpisov na državni ravni ni pričakovati še tako hitro in sedaj imamo pač možnost, da nekaj z tega naredimo. Imamo dokaj lepo mesto in če bomo sedaj uredili še tamle tržnico in hostel, bomo rešili en velik problem, ki ga imamo. Namreč sredi mesta imamo hišo, ki je v zelo slabem stanju. Sedaj bomo to rešili in v bistvu našim lokalnim ponudnikom bomo dali nek prostor, v katerem se bo ta ponudba lahko samo še povečala. Se pravi, definitivno bomo poskrbeli za to, da bodo naši pridelovalci hrane in največ je ravno hrane, to lahko ponudili tukaj v domačem okolju in to je zelo, zelo veliko. Namreč vidimo, da je trend, da pravzaprav tako povpraševanje pri ljudeh raste in s tem mislim, da bomo definitivno pripomogli k temu, da bo tudi tukaj še kaj dodatnega zaslužka za tiste, ki se ukvarjajo z to dejavnostjo. Prav tako hostel je potreben, tudi če gre za to, da so to poceni ležišča. Glejte, če se bomo dejansko ukvarjali z turizmom, niso vsi turisti
premožni, vsi pa ustvarijo neko določeno, neki določen prihodek. In jaz ne bi kar tako zamahnil z roko, pa rekel, pač ti kolesarji so pa nepomembni, ali pa ti športniki, ki bodo prišli, ali pa ta mladina, ki bo prišla, je pa nepomembna. Ne. Ni. Vsaka mladina zraste in športniki se potem vrnejo lahko v te kraje tudi kot turisti, ki nas pridejo obiskati k našim ponudnikom teh turističnih storitev in definitivno to je priložnost, kako jih privabimo v ta naš kraj. Vemo, da ko turiste enkrat sem pripeljemo, da so zadovoljni s tem, kar imamo ponuditi. Naš problem je to, da jih težko vsem dobimo. In na ta način bomo to možnost imeli. Tako da to bo sigurno pozitivno vplivalo tudi na širšo gospodarsko dejavnost. Tako da zdaj pri tistih, jaz razumem, da se vsi s tem ne strinjajo, ne? Ampak nisem pa danes slišal neke alternative, se pravi, če ne to, kaj pa potem? Nekaj, kar bi bilo konkretno, to so zdaj konkretni predlogi, o katerih govorimo. Ne? Če torej se s tem ne strinjamo, kar je seveda čisto normalno, ne? Potem pa seveda bi pričakoval, da imamo vsaj približno tako zastavljeno alternativo, da vemo, aha, če ni to, kaj pa potem. Najhuje je, da se ne strinjamo z ničemer, sami ne povemo, kaj bi bilo tisto, kaj pa bi pritegnilo, potem se nam pa zgodi to, da ne naredimo ne enega in ne drugega. In to bi bilo najslabše, kar bi bilo možno. Zaradi tega seveda bom jaz ta proračun odprl. Hvala lepa. Hvala, dr. Kolmoneč. Naslednji se je prijavil gospa Nidarič. Jaz sem sicer ta lučka že dolgo svete, ni, verjetno še čisto kako? Začetka. Takrat. Nisem se sedaj nič prijavljala. Ja, se, te se pa lahko vas odjavim. Ni lahko pa povem še kaj, ki ste me že priklopili. Vse, dansko sem mogoče se je sosed zmotil pa na vaše. Z večino te razprave se tudi strinjamo. Jaz upam, da moj nagovor v imenu svetniške skupine ni bil mišljen taki, da bi nasprotovali investicijam, ki so tu. Vse dejansko pokrivajo širok krog ljudi. Tudi o tem smo razmišljali res, ali ko je bila varianta rečena, ali vrniti ali ne vrniti, ampak tukaj niso plačevali cene smeti samo naši občani, tudi drugi so iz drugih občin in se mi zdi nesmiselno, da se vrača to po cele Sloveniji, ampak če lahko ves ta denar zadržimo v naši občini, ampak res smo želeli, da se pa vseeno malo več nameni za gospodarstvo, predvsem ta odkup tega podjetniškega inkubatorja smo imeli v mislih, kar je pa zdaj napovedan tu stečaj in tam se nič ne kaže, da bi se gradil inkubator v poslovni coni, tako da mogoče se začetek vsaj to, no, da pa so pa res tudi v športu in povsod drugod so delovna mesta, upam, da nam bo čim več tudi zelenih delovnih mest uspelo ustvariti v naše občine, tako da se strinjamo z večino teh investicij, ampak dajmo nekaj še, malo več za gospodarstvo, no, nekaj prostore za nove podjetnike. Hvala. Lepo, potem je še enkrat magister Brnil. Ja, jaz samo, kak nas eno javnost posluša, ne, jaz sicer ne vem, kaj je gospodi Ivanoša mislil, ne samo gospoda Kolmaniča, samo dopolnim, niso nepomembni kolesarja, ali pa ni nepomemben hostel, jaz sem čist drugače želel to povedati. Tako da ne bo razumljeno, da smo mi proti temu ali pa proti kakim takim zadevam, tako da upam, da ni šlo za to. Dobro, to je bila zdaj dopolnitev kot replika. Gospa Jožica Megla. Ja, hvala za besedo. Jaz pa vam samo eno vprašanje ali en pomislek, ker sem šla nazaj gledati v prejšnje plane, pa videla, da je bil za leto 17 predviden pločnik od Cvetkovec do Trgovišča, 660 metrov. Zdaj pa je ta pločnik predstavljen na leto 19.
Tu moram povedati, da je promet takšen, da je nemogoče priti ne peš, ne s kolesom od Cvetkovec do Trgovišča. Če dalje več je tranzitnega prometa, tako da se mi počasi dušimo in mogoče bi res bilo fajn, če bi se vsaj ne pločnik, ampak ena taka steza, če bi se lahko naredila, da se lahko pripeljajo tudi kolesarji ali pa pešci, ker ne moreš iti ob, ne, na eni, ne v drugi smeri, brez da ne bi bil ogrožen. Samo toliko, hvala lepa. Hvala lepa. Še kdo želi razpravljati? Še gospod Ivanoš, enkrat kot replika. Replika mora biti. Ja, zdaj tu so se metrije pojavile, ne vem, kaj je mislil gospod Vrbnjak sen, jaz mislim, ker sem vseeno slovensko govoril, nisem angliško povedal, da me ne razume. Gospodu Kolmeniči bi samo rad povedal, pametna naložba, zdaj se je začela mrliče sklicovati, to mi je pa res bedno. Vse obstaja za vsako stvar tudi dediči, ne? Tako da to je brez veze. Gospoda Hebala, tudi nisem razumel, kaj je pomenil, kaj je htio povedati. Ne vem, če ve, da je ta dvorana obstoječa stebrična, to pomeni, če hočeš stebre, če hočeš vidljivost, potem moraš imeti stebre omakne. Če boš omaknil te stebre v dvorani, potem moraš streho dol vreči. Te pa je to zelo malo denara, zato te morajo to malo več povečati, to da te par milijonov dvorana stala. Mogoče treba po bodočnosti gledati, ker pa Ormož ni nobene bodočnosti, niti strategije, daleč od tega. Športno dvorano Ormož sam potrebuje mesto. Mislim, mesto. Sama občina svojo, ne šolsko. Pustimo tako ta pravo športno, kak je samo svojeg mesti. Če smo se vea mesto, če pa nismo, pa si niti tega ne zaslužimo. Hvala. Ja. Še kaj zdaj replika? Dr. Konič, ali gospod Teva replika? Ja, jaz sem replika. Zdaj sicer gospod Ivanoš je rekel, da me ni razumel, pa jaz v igralni površini nisem nič rekel. Ne? Koliko je meni znano, bo igralna površina ostala enaka, ne? Na to konstrukcijo bo prizidek, ne vem, zdaj, proti Hrdeke. Ne? In tam bodo nove vsebine, tam bo za televizijo, tam bo nova tribuna, prostori za šolo, pa vse drugo. Tako da igralna površina ostaja enaka. Ne? Ne? Kar pa se tiče tistega prvega dela, pa sem samo rekel, da je težko posameznikom jih najti, pa jim tisto vrniti, tisti denar. Ne? Težko je to najti. Ne? Pač, to je pač ideja, ki jaz podpiram, da je pač devastiran najbolj bilo mesto Ormož, to okolico in da se tu nekaj naredi. Ne? Pač drugo pa se strinja tudi s tem, kar je gospa Mojca rekla. Ne? Sveda, ne? To bi seveda pomenilo, če bi se vračalo, da gre izven občine denar, ne? Kar pa se ne popolni non se zdi. Ne? Dobro, hvala lepa. Še smo odklopili. Tam ne vidim gospa Ivanoša, ne? Hvala za besedo. Jaz se pravzaprav strinjam oziroma z vsemi, da je naša prihodnost oziroma prihodnost občine predvsem v turizmu. Mislim, da kmetijstvo pa to kar dobro deluje, ta res je prodati, bi mogli samo znati še pridelke. Upam, da bomo res nekaj naredili na področju turizma, da bo šlo potem to naprej. Drugače pa bi poudarila še nekaj, da smo zadovoljni svetniki naše svetniške skupine, da je vključeno tudi nekaj sredstev že za subvencioniranje malih čistilnih naprav. To smo se zdaj že 2 leti smo dajali predloge, da bi bilo to vključeno in res smo bili veseli, ko smo videli, da se bo zdaj k temu pristopilo k pravilniku, kar imamo tudi na dnevnem redu in da upam, da bodo ljudje začeli izkoriščati to, kaj jim bomo ponudili tudi v tem proračunu in pa v naslednjem letu. Hvala lepa. Hvala lepa še za to razpravo. Še želi kdo razpravljati? Koliko ne, bom jaz v kratkem poskušal malo na neke zadeve odgovoriti, predno preidemo na glasovanje, da ne ostanejo pred javnostjo takole v zraku, sicer je bila, bi rekel, vsa razprava bolj ali manj pozitivno naravnana, ni bilo nekega nasprotovanja in pravzaprav se tudi zavedamo v občinski upravi, da ni idealno, idealni poziciji ni,
Eni so bolj zadovoljni, eni manj, ampak v trenutku možnega je to pač tisto, kar nam država skozi glavarino 530 evrov po prejevalcu odmere, potem koliko še sve lahko sami dobimo zraven skozi nadomestilo za uporabo stavnega zemljišča, skozi razne takse, nekaj kapitalskih prihodkov. Ne posreči se, da bi kdo v Ormožu zadev kakšne milijone, da bi občina dobila kakšni večji delež, tako da to je potem na konce suma sumarom to, kar je pred vame. Zdaj, če grem, najprej gospod Novak je sveda ugotovil to, kar je dejstvo, naraščajo nam socialne transferje na področju oskrbe starostnikov v domove. Iz 364 tisoč bi leto 2015 je za naslednje leto planirano krepko več. To je pač dejstvo tega, da vse več ljudi ne zmore plačevati te stroško in se morda tudi takoj navežem na ugotovitev gospoda Vladimira Pajka, ki je ugotovil, da veliko ljudi odhaja v domove preko meje na Hrvaško, ker so domovi cenejši. To seveda žal občina ne pred tem mogla narediti praktično nič kaj doste. Gre seveda za to, da nekateri ljudje, ki odhajajo v dom in bi jim občina dom doplačevala, če bi prenesli svoje premoženje na hipoteko, tega ne želijo narediti. Občina ne more nikomor, ki ima premoženje, plačevati doma brez, da se hipotekarno piše na njegovo premoženje. Isto velja za državo, če so upravičeni do socialne pomoči. Torej, to je ta zadeva, o kateri zdaj teče tudi razprava na ravni države. Logika tega vpisa je veliko krat proti logike, ker ko oskrbovanec v domu umre, potem navadno občina dobi premoženje, ki ni vredno več nič, ampak imamo stroške, da hišo odstranimo, poderemo, takšni imamo v tem trenutku kar nekaj situacij v občine. Praktično imamo stroške s tem, da potem še tisto podedovano ali pa na sodišču pridobljeno premoženje odstranimo. Malo kaj občine iz tega dobimo, to tudi opozarjamo vlado, da bi to trebalo nekako drugače urediti. Ja, pomoč na domu bi seveda bila boljša oblika, če bi se ljudje za njo odločali, bolj ali manj ta pomoč na domu ostaja skozi leta na istem nivoju, jaz vidim to čez višino računov, ki jih občina plačuje. Zdaj, dodatna ponudba na našem področju bo verjetno tudi namera občine Sveti Tomaž, ki jo tudi mi v Ormožu podpiramo. To pa je, da bi se bivalna enota kot podružnica Ormoškega doma za ostarele zgradila tudi pri Svetem Tomažu. Občina je pripravljena to financirati iz lastnih proračunskih sredstev in delajo na tem. Se pravi, tam bi naj šlo za dodatne kapacitete, ker pred nami je to, kar tudi vi ugotavljate, dejansko starostni tsunami, ki se ga očitno v tej državi v tem trenutku še ne zavedamo za doste. Ti čakajoče na plačilni list, na čakalni liste so seveda pokazatelj tega. Za 10 let bo to še znatno, znatno težje. Tako si ja to predstavljam. Zdaj, zdravstveni dom, sedaj bo seveda šla zadeva naprej, čaka se na spremembo lokacijskega načrta za mesto Ormož, potem bodo pridobili gradbeno dovoljenje. Po PGD projektu je vrednost z opremo 1,7 milijonov, nekaj bo zagotovila zdravstveni dom sam svojimi vire, približno za 1,2 milijona, lahko, da bo po razpisu manjša vrednost, bomo videli, ko bo razpis končan, ampak po projekciji pa je za 1,2 milijona pričakuje zdravstveni dom poroštvo strani vseh treh občin. Problem je, da občina Sveti Tomaž in pa Središče ob Dravi poroštveno, kot pravita, nista sposobne. Dobro, glede prostorov in pa problema glede društva pokojencev Ormož ste sami povedali in bi želeli, da bi to bi navezali z širitvijo športne dvorane potem na nek način rešili. Torej, gospod Vladimir Pajek, cene v domovih glede Hrvaške, to sem malo prej povedal, o tem ne bi želel več, je zadeva zelo kruta.
ker ti ljudje tam bivajo, potem jih pripeljajo k zdravniku preko meje, k nam, tu dobijo zdravila in jih peljajo spet tja nazaj v dom. Takšni komfort, kot je pri nas tam, za te naše ljudi, žal ni zagotovljen, to moramo vedeti. Cena je nižja, pa en razlog sem že prej povedal. Gre predvsem za ta razlog dedovanja premoženja. Zdaj, tam voda na ceste, gledajte, v planu za naslednje leto je tudi notri ta cesta predvidena za preplastitev, tam je predvidena tudi neko obložitev z kamnito zložbo za jarek, tako da bom poskušali v okviru tega potem tudi takrat seveda to, ta problem z vodo in pa odvodnjavanje takrat rešiti. Letos se to ne bo sigurno več nič reševalo, jaz upam, da se ne bo zgodilo nekaj takega, kar ste vi povedali. Sam pa vem, da je tam cesta mokra. Kar se tiče vašega predloga, da naj se srečamo z zbornico, pa da naša podjetja niso mogla dobiti dela, glede, zadeva je tu bolj komplicirana, kot nekateri podjetniki pričakujejo. Mi moramo upoštevati zakon o javni naročile. Ne? To je tudi, ko včasih poslušam poslance, ko razlagajo o neki zadevi, tudi danes, ko so nekateri poslanci predsedniku vlade praktično skozi med vrsticami govorili, da naj ne spoštuje zakonov. Je kako ne bo spoštoval zakonov. Tako isto občina ne more dati dela domačim podjetnikom, če se niti ne prijavijo na razpis. Nišče ne more dobiti delo, kdor se ne prijavi na razpis. Če pa se prijavi na razpis, pa lahko dobi delo, če je po zakonu najcenejše. To je pa tisti veliki problem. Jaz, če kdo tega ne razume, jaz mu ne morem pomagati, gledajte. Ne moremo pomagati. Lahko se z njimi sestanemo stokrat, ampak še vedno bo ostalo isto. Če bomo mi njim dali delo, potem jih bo revizijska komisija, pa vsi mediji dopisali, vsi novinari dopisali, obtožili nas boste korupcije, pa tudi verjetno bi bili koruptivni, če bi to naredili. Pa to se danes ne da narediti, gledajte. Ne more biti. Morajo pač biti v ponudbi najcenejši. Ormoška komunala, pravijo komunala dobi delo. Komunala dobi delo, ker na javnem razpisu gre z najnižjimi cenami. Bog pomaga, tako je. Zakaj je tako sprejeto? Mi smo že večkrat kot občine predlagali, da naj spremajo vendar zakon, da se najcenejšo pa najdražjo ponudbo izloče. Pa tega državni zbor ni hotel sprejeti. Ne? Niso sprejeli tega. Pa bi nam fejs pomagali s tem, ker naj bi bilo dampiških ponudb. Mi bi dobili boljše projekte, boljšo izvedbo, podjetja ne bi slab stečaj, marsi kaj bi se izboljšalo. Zakaj tega noče sprejeti, jaz ne vem. Treba vprašati ministre pa vlado. Tudi ko so pred časom spreminjali zakon, je spet to bilo v igre, pa tega niso hteli narediti. Tako da, če vam naši podjetniki razlagajo nekaj drugo, za Boga milega vprašajte, zakaj ne izpolnijo takih kriterijev. Zdaj, če govorimo o tej energetski sanaciji, gledajte, 5 si jih je potegovalo za ta posel, najcenejši je bil 2 milijona pa nekaj, skupaj z davkom 2,5 milijona, naši podjetniki pa so na list papirja napisali, da oni ponujejo 2,8 milijona. Brez da bi po postavka dali okno toliko, energetska, kvadratni meter toliko, barvanje toliko, ne, pa se kaj vam čem razlagati, kak se ponudba naredi, tak je zahtevana. Ne, oni so na en list papira napisali 2,8 milijona in to smatrajo oni za ponudbo. In potem ljudem okoli razlagajo, jaz moram to gledati povedati, ker potem se razlaga, da je občina grda, pa da neče jim dati delo, ne. Ker ste ekonomisti, pa pravniki, se to vse vete. Gospod Ivanoša, imeli smo razpravo o namenski sredstvi, zdaj meni je žal, da vi niste vključeni v nobeno svetniško skupino, ne. Jaz nisem tega tu odpiral, drugače pa sem to vprašanje odprl z vsemi svetniškimi skupinami, tudi z opozicijsko SMC, sem jim zadevo razložil. Jaz ne morem od nikoga dobiti dokumenta, kjer bo nekdo napisal, da lahko ta vir 2,6 milijona, ki smo jih mislili namensko porabiti za sanacijo odlagališča, pa za novo gradnjo, da lahko mi to porabimo za druge namene. Ne, o tem morate vi odločiti. Mi to zdaj prenašamo, predlog je občinske uprave, da se to prenese v
integralni del proračuna in da se porabi za na občini potrebne projekte. Nišče vam ne bo napisal, da to lahko, nišče vam tudi ne bo napisal, da tega ne morete. Večino tega denarja, 2,6 milijona, pa ni bilo zbrano na področju občin Ormož, Središče pa Sveti Tomaž, ampak iz cele Slovenije. Majhen del je bil zbran od nas, ker so večino odpadkov na Ormoško odlagališče pripeljali iz Lenarških občin, iz Ptuja, ja, iz vse, iz Ptuja, iz Nove Gorice, praktično iz cele Slovenije. Ne? Tu smo hoteli zapolniti to kapaciteto in pač ustvaril se je neki vir, z katerega smo mislili odlagališča zaprti in narediti novi prostor. Odlagališča zaprli smo, novi prostor na žalost nismo mogli. Prvič nam ni šla država na roko, drugič pa so se pojavile civilne inicijative in zadeva je bila končana. Mi smo še danes, nam Sava projekti izdelujejo dokumentacijo, na polovico so naredili, sedajmo se v pogodbo prekinili oziroma je že sama po sebi prenehala, ker z tega več ne moramo nadaljevati. Zgodba je, kar se tiče odlagališča na Hardeški šumi, končana, žal je tako. Zdaj, gledajte, okrog cest, ne, to mi vedno nekako naprej pravite, ravno vi. Ne. Ceste so problem. Ne. Jaz vas vabim, zdaj prite na zbore krajanov pa poslušajte naše ljudi. Ne. Ni cesta problem za mene, ki sem tu v Ormožu. Ne. Pa tam v Šardini tu imamo asfalt. Ne. Vse strani, vse okoli. Ne. Ampak veliko pa še je, ki ne morejo, gledajte. In zato je teh odsekov toliko, ker so krajše, ne? To so, zato jih je toliko. Krajši so, ampak za dve, tri družine, ki tam živijo, glih tako pomembne, kak za 50 ali pa 100 druge, ki živi nekje druge. Čista isto je, nič ni drugače. Otroke imajo, starejši ljudje so, pa težke razmere za priti do hiše, če ni cesta urejena. Obrtna cona 30 tisoč evrov, gledajte, v obrtni coni je danes, če nekdo gradi možnost priključiti se na vodovod, možno se priključiti na kanalizacijo, možno je dobiti plinifikacijo, do obrtne cone je nareta optična cev, mislim, da veste to, nareta je optika, ki jo bomo dogradili, mi smo sprejeli tudi novi pravilnik o komunalnem prispevku, po katerem lahko ponovno vse vlagatelje občinski svet oprosti v višini 50%, pa že ko smo odlok sprejemali, smo sprejeli nižji koeficient za obračun komunalnega prispevka, tako da komunalni prispevek je v naši občini sedaj postal zelo nizek, ne, za potencijalne graditele. Ampak v Sloveniji pravzaprav nišče ne gradi, ne samo pri nas, tudi drugot ne gradijo. Ne. Mi še stalno nismo naredili na ravni države nekih zadev, da bi mi bili privlačna destinacija za vlaganja. Predvsem pa seveda to neko vsaki toliko časa menjamo davčno zakonodajo, gledajte. V takšne okolje nišče ne vlaga, ker vsako leto neke pridavke spremeniš. Ne? Moš imeti neko stabilno davčno politiko, če češ. Potem vi ste rekli, da je odbor za kmetijstvo nič ni razpravljal, gledajte, odbor za kmetijstvo bo drugi tajan razpravljal, ne? Bo razpravljal, ne? Odbor za kmetijstvo bo razpravljal, potem, ko bo občinski svet sklenil, da je to primerna poraba, primerna podlaga za nadaljevanje postopka. Ne? In da je polovično napisano, to in ni. Ne? To je malo je gospod Čerot lahko žaljen. Ne? On to napiše, take debele knjige, pa ne vem, če ste jih čitali. Vsi ste dobili link do tega, ne? Na elektronski pošti. Gledajte, tu imate vse obrazložitve notri. Toliko je napisano, da lahko 14, pa vse taj ni, lahko to čitate. Tako da je napisano, samo vprašanje, če čemo to prebrate. Zdaj, košarkina hiša je ni v proračunu, ne za 2017, pa ne za 2018, je kulturni dom, ne? Na Kogu, ki pa sem prej povedal, kakšen je problem, planirana je tretja faza za leto 2019, takrat se vsi vemo, bo drugi občinski svet, pa nekdo drugi verjetno o tem odločal. Da bi hostel pa tržnico sfinancirali skozi las, to ni možno, gledajte. Z lasom, da se financirali taki manjši projekte, ne, do neke vrednosti, ne vem, 50 tisoč evrov maksimalno, ali nekaj tako je določeno. Sedaj bo objavljen razpis. Mislim, da je jutri skupščina, ki bo potrdila razpis za las in do 19. januarja je potem možno dati na razpis tisto
se pravi neki produkti z področja izobraževanja, produkti z področja turizma, produkti z področja dopolnilne dejavnosti, taksni zadev, kot je to ni možno, kajti v vsem obdobju bo Ormoški las imel pravico koristiti 1,5 milijona evrov in to za vse tri občine. Se pravi Ormož, Tomaž, Središče, Obdravje. Potem, kar se tiče gospod Šumenjak, ja, gledajte, če bo potrebno, oziroma, ko bo prišlo do tega, ne, sem že prej povedal, podjetniški inkubator in to je tudi odgovor SMC-ju, ne, te prostore bo občina sigurno želela kupiti. Ne. Vendar je treba, ne vamo šli takoj na prvo dražbo, ne, to se verjetno vsi strinjate z mano. Bomo počakali, da bo potem postopek tekel tako, kot mora teči in v nekem določenem trenutku, ko bo občinski svet to sigurno mogel odločiti in sem že prej rekel, da bo trebalo narediti takrat rebalans in sprejeti to, da bomo te prostore kupili. Zato se tudi nismo lotili nadaljevanja gradnje novega inkubatora tam, kjer je bil planiran v industrijski cone, ker bi ostali ti prostori, ki so tu primerni, prazne. Hostel je bolj bil mišljen kot dopolnilno, bi rekel, delovanje študentske organizacije kluba. Se pravi, to je bolj kot študentska zadeva in tako je tudi, zato je to v povezavi z ureditvijo prostorov za študente, za njihove dejavnosti. Zdaj, pri načrtovanju za telovadnico, jaz sem pač prepričan, da bo zadeva tako mora biti, ker so bili zraven povabljeni in šola in rokometni klub, pa še kdo, ne, tako da upam, da ste te zadeve dorekli in da bodo projektanti zadevo sprojektirali tako, da bo prav. Gospod Kolmanič, ja, to se je bistvo je ponovilo zadevo zvezi s hostlom, pa zvezi z denarjem za odlagališče. No, gospe Žnidarič, sem že zdaj odgovoril, vrnite ali ne vrnite, komu vrnite pa odkup podjetniškega inkubatora. Gospa Jožica Megla Pločnik, oziroma povezava trgovci Cvetkovci. Gledajte, zdaj minister Gašperčič je obljubil, da se bo drugo leto začela graditi hitra cesta Ormož-Gorišnica. Ne? In v tej relaciji smo potem malo to povezavo med Cvetkovci pa Trgovišče zamaknili v leto 2019. Tranzit bi potem naj se nehal. Ne? Ves tranzitni promet bo šel na neko drugo cesto, ne, ko bo to zgrajeno. Jaz sem sicer danes hotel zvedeti, če je v letnem planu za drugo leto na ravni državnega zbora, ki to sprejema v proračunu, ne, ta cesta notri, ampak do štire, ko so imeli, mi začeli, mi niso mogli odgovoriti, ker je to eno gradivo, ki je zelo obsežno. Vem pa, da je tranzitnega prometa vedno več, ne, pa bomo razmislili, pa mogoče že v fazi pri dopolnjenem predlogu namenili neka sredstva za to, da bi začeli delati na projektni dokumentaciji, ker bo tam trebalo pridobiti zemljišča in začeti potem to načrtovati. Zdaj, še potem enkrat, gospod Ivanuša, da Ormož potrebuje še eno športno dvorano, s tem se težko z vami še strinjam, gledajte. Je res, tam so stebre, to bo trebalo tako narediti, da bodo stebre ostali, da bo investicija čim manjša, oziroma da ne bomo delali nekaj, kar je nelogično. Ormož ima že poleg te športne dvorane, se sami vete, še dve, ne? Še dve telovadnice, ena je na osnovni šoli Stanka Vraza, ena pa je na gimnaziji. Eno pa drugo občina plačuje, pa pomaga vzdrževati, ne? Tako da bi si še več delali, gledajte, že to je preveč, ne? Je pa res, da pa rokometni klub Jeruzalem nosi ime Jeruzalema pa Ormoža kot edini klub po celi Sloveniji. Ne? Od Izole, Maribora, Novega mesta, jaz mislim, da je to dobro za ta kraj. Škoda je edino, da naša klet malo bolj ne prepozna tega, da nosijo njen logotip pa njeno reklamo. Toliko, zdaj jaz mislim, da sem odgovoril, ja, prihodnost je v turizmu, ne, še gospa Jovanoša, zato je tudi danes ta odlok na dnevnem redu.
pa tudi pač neka strategija se pripravlja, ki bo v kratkem dokončana, bo predstavljena. Načrtujejo se kolesarske poti, okrog varstva okolja, čistil naprav, pa sem tako že uvodoma povedal, tako da ne bom ponavljal te zadeve. Toliko. Če želi še kdo kaj, če pa ne, pa bomo potem šli na glasovanje. Če je dovoljte, ja, še je ena želja. Ja. Gospod Ivanoša, izvolite. Ja, jaz smo še enkrat vprašanje postavil županu. Če gremo pri teh namenskih sredstvih, če jih porabimo, je to zakonito ali to ni oziroma to ni zakonito? Se pravi, vi mi zdaj rečete, da nimate tega odgovora, pa rečete, da bom jaz o tem glasoval, pa bom se odločil o tem, je to zakonito ali ne. To je vi kak varoh zakonitosti, kak župan, in vi to ti odgovor meni morali dati. Da se lažje odločim na to temo. No, jaz sem vam povedal, gledajte, ali ste končali? Ja. Gledajte, jaz sem vam povedal, jaz mislim, da je zakonito, da je logično, ekonomično in da je edino to možno. Ne? Zdaj, da bi nekdo rekel, da moramo namensko potrošiti 2,6 milijona evrov za odlagališče, ki ga ne moramo narediti, ne vem, bi ga malo verjetno nekdo vprašal po zdravi pamete. Če bi nekdo zdaj svi sprejeli sklep, da se naj ta sredstva vrnejo tistim, ki so plačevali za smeti v Ormožu, bi vas jaz vprašal komu, ne? Ker večina te smeti, ne, 90 pa več procentov, to bi lahko zračunali, koliko je od drugot, ni iz od ormoške občano. Ne. Tak da, pa še s tem samo zaključil se vete, ne, končno pa zakonito se ugotavljajo sodišča. Ne. Mene eden od mojih političnih prijateljev ali pa neprijateljev nenehno obtožuje o politični nezakonitosti. Samo jaz, proti meni ne teče noben postopek. Ne? Noben postopek in dokler nisem kaznovan, do ta čas mi nišče ne more reči, da sem naredil nekaj nezakonitega. Lahko pa me obtožuje. Ne? Ni pa to, obtožba še ni dokaz. Ne? Nažalost, sicer v Sloveniji dosti krat je tak, ne? Da obtožba že pomeni tudi obsodbo. Ampak to ni isto. Ne? To moramo vedeti. Tako da, gledajte, da nas ne bo predalec zaneslo, nišče nam ne bo napisal, kaj lahko s tem naredimo, to, kaj lahko s tem naredimo, ste vi tu. 20 svetnic in svetnikov, vi ste tisti, ki lahko odločite. Rečete, to, ja, to ne, to je to. Zato se tudi imenujemo lokalna samouprava. V redu, če ni več zvezi s tem debate, potem jaz za razpravo zaključujem in dajem na glasovanje sklep, ki je napisan na strani 28, To je sklep o javni razpravi o predlogu proračuna občine Ormož za leto 2017. Člene so napisane. Ali moram to prečitati, ta sklep? Vkolikor ne, prosim, če prijavite prisotnost. Ali pa mogoče, gledajte, zaradi javnosti. Ne? Prvi člen, izvede se javna razprava o predlogu proračuna občine Ormož za leto 2017. Drugi člen, predlog proračuna občine Ormož za leto 2017 bo na pogled na spletni strani občine in v prostori občinske uprave občine Ormož vsak delovni dan od ponedeljka do petka od 14.11.2016 do 30.11.2016. Tretji člen, v času javne razprave od 14.11. do 30.11.2016 obravnavajo predlog proračuna delovna telesa občinskega sveta, sveti ožji delov občine ter zainteresirana javnost. Četrti člen, pisne pripombe in predlogi, ki predlogu proračuna se pisno pošljajo županu do 1.12.2016 in pa še peti člen, ta sklep in predlog proračuna se objavi na spletni strani občine Ormož in pa oglasni deski občine Ormož in pa ta sklep velja takoj. Se pravi, to je zdaj vsebina tega sklepa, tudi za, če nas gledajo po kabelski televiziji in za tiste, ki bi želeli vedeti, kje je to objavljeno. Prisotnost zaključujem, ugotavljanje prisotnosti glasujemo. Kdo je za sklep, ki sem ga prečital? Kdo je proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je ta sklep soglasno z 15 glasovi za in nobenem sprejet.
S tem smo končali točko 5 in prehajamo še na točko 6. Pa bi prosil gospoda Šero, da predstavi še številke za leto 2016, pa tisto, kar je isto in se je že prej bilo povedano. Pri proračunu za leto 2017 ni potrebno ponavljati. Tako samo to pripravljam za 2018 je objavljen v pričevalcu številka 9. Zdaj, terminski plan je enak, javna sprava tudi enako. Zdaj, pri sodišči je sprememba ta, da se povprečnina poveča iz 530 na 536 evrov na prebivalca. Dohodnina znaša 7.715.000 evrov. Za investicije po 23. členu nam pripada 3% primene porabe. Zdaj, vseh predloga proračuna znaša za leto 2016-15 122.000 evrov. Pri prihodki v bilanci A, zdaj, če gremo, ne vem, 72% predstavljajo davčni prihodki oziroma slabi 9 milijonov, potem sledijo transferni prihodki 1 900 oziroma 15,6%, nedavčni prihodki, kapitalski prihodki in pa sledijo na koncu še potem tretje donacije. Pri odhodkih največji delež predstavljajo investicijski odhodki 43% oziroma 6 milijonov 360 tisoč evrov, sledijo tekoči transferi 37% oziroma 5 milijonov pa pol nekje. Vse skupaj so odhodki 14 milijonov 776 tisoč evrov. Pri tekočih odhodkih oziroma porabi so zneski nekje približno enake. Mogoče je sprememba ta, da se zmanjšajo sredstva pri rezervah, kajte če bomo v 2017 oblikovali proračunsko rezervo, potem je nekak računa, da ne bo trebali porabiti, ne rabimo pol oblikovati v 2018. Drugo pa je približno enako. Pri transferni prihodki največja dohodnina 7 milijonov 715 tisoč evrov, sledi stavno zemljišče 1 milijon, potem so enaki predvideni prihodki, oziroma transferni za porazpisi, za komasacije in agromelioracije, energetsko sanacije, četvrto fazo namakalnega sistema, potem so pa tu še enako sredstva za vodno pravico, najemnine za stanovanja, okoljske dajatve in pa komunalni prispevek. Pri investicijah večje investicije pri gasilcih, vozila in pa oprema 120 tisoč evrov, v 2018 pa se predvideva pri gradnji in obnovi gasilskih domov na vlaganja v višini 27.500 evrov, ker bodo ormoški gasilci gradili prizidek za garaže, za vozila. Potem pri investicijah večji odhodki pri družbenih dejavnostih, zdravstvenem domu 51 tisoč evrov, potem obnova doma kulture na Kobu, zaključek v 2018 123 tisoč evrov, potem izgradnja prizidka k športnim dvorani Ormož 464 tisoč evrov, potem enako nogometno igrišče Ormož 321 tisoč evrov, potem začetek gradnje prizidka vrtca v Ivankovci 118 tisoč evrov in pa investicije in investicijska vzdrževanja v osnovnih šolah 70 tisoč evrov. Potem pri gospodarskih dejavnostih zaključek projekta prenove objekta stare komunale za potrebe tržnice, hostla in pa prostora Koša 343 tisoč evrov, energetske sanacije javnih stavb 1 523 tisoč evrov, potem zaključek izgradnje četrte faze namakalnega sistema 288 tisoč evrov, potem pa pride še v 2018 agromelioracije, komasacijam, tu imamo komasacije in pa agromelioracije 73 tisoč evrov, 119, 174 in pa 165 tisoč evrov, potem opustitev komunalnega prispevka 70 tisoč evrov, potem začetek projekta gradnje kolesarske in pa sprehajalne poti v Ukrajinskem parku Jeruzalem 204 tisoč evrov in pa projekti LAS podpora razvoja lokalne infrastrukture in program razvoja gospodarstva na podeželju LAS, to je en projekt 55 tisoč evrov, potem pa še več manjših projektov. Potem je okolje in prostor, modernizacija lokalnih cest 50 tisoč evrov, potem pri cestah gre za več javnih poti. V letu 2018 je predvidenih 34 odsekov v skupni dolžini 10 km in pa 710 metrov, vrednosti je 903 tisoč evrov. Zdaj, to so pa potem prijeli ceste v Ivankovci 660 metrov, Ivankovci stadi 200 metrov, Strezeti na 160 metrov, Veličane 277 metrov, Veličane 300 metrov, Veličane 180 metrov, Libanja 210 metrov, Libanja 430 metrov, Mihalovci 220 metrov, Mihalovci 120 metrov, Mihalovci
80 metrov, Pavlovski, tu je širitev 1620 metrov, Spodnji Kačarovci, Runež 420 metrov, Kok 4x100, 250, 230 in pa 100 metrov, Gomila 170 metrov, Lača 220 metrov, Zasavci, Zasavce 280 metrov, Hermanci 200 metrov, Pavlovci 240 metrov, Dobrava 165 metrov, Lešnica 300 metrov, Litmerk Srezetina 280 metrov, Lešnica 250 metrov, Hum 3x300 metrov, 390 in pa 260 metrov, Litmerk, potem Litmerk 170 metrov, Dobrava 460 metrov, potem lokalna cesta, mislim, da preplastitev v Frankovci 540 metrov, Dobrava 530 metrov, potem preplastitev Lešnica, Strmec, Šarine 500 metrov, potem pa je v letu 2018 načrtovan projekt izgradnje hodnika za pešce in pa javne razsvetljave, kasneje še pride kanalizacija. Ta projekt bi bil zaključen potem 2019, v 2018 je planiran 350 tisoč evrov, potem od večjih investicij je to investicijsko vzdrževanje odpadnih voda 98 tisoč evrov, potem izgradnja kanalizacije Podgorci Velika Nedelja, etapa 3, 366 tisoč evrov, to je v Podgorcih, to je proti, od Podgorc proti Slušavcem in pa proti Brestnice, projekt, ki bo se zaključil v 2019 potem. Potem subvencioniranje nakupa gradnje malih čistil naprav in pa hišnih črpališč 50 tisoč evrov, ureditev Kerenčičevega trga v Ormožu 54 tisoč evrov, investicijsko vzdrževanje na vodovodnih objektih 150 tisoč evrov, letno kopališče 34 tisoč evrov, tako da vse skupaj v tem oddelku oziroma v okoljnem prostoru 2 milijona 364 tisoč evrov. Potem so še tu investicije v medobčinski prav nekaj manjšega za opremo, v oddelku za upravljanje z občinskim premoženjem nakup manjše opreme 5 tisoč evrov, potem so pa še to investicije, ki jih predvidevajo krajevne skupnosti, vse skupaj je za ta namen predvideni 86 tisoč evrov. To je na hitro bilo. To hitro pa ne bi bilo. A ja, samo še nekaj. Pač imamo bilanco B, tu imamo planirano vračilo depozitov v višini 40 tisoč evrov in pa, pardon, 32 tisoč evrov, nekih depozitov ne planiramo v 2018. In pa, da lahko zdaj enkrat zapremo proračun, planiramo zadržovanje v višini 2 milijona 650 tisoč evrov. Zdaj, koliko to dejansko bomo videli, kakšni bodo sredstva pridobljena po razpisih in pa potem po razpisih za izvajalce. Tu počujem se manjša napaka, tu mi vidite, da je 2 milijona 650 tisoč evrov in pa za plačilo kreditov je predvidenih 346 tisoč evrov. To je to. Hvala lepa. Torej, še enkrat, teh cestnih odsekov je zato toliko, ker smo zdaj prišli na situacijo sveda, da so nam ostali tisti krajši. Ne? In zato se toliko sliši. Ne? Drugače pa je suma sumarum tam nekaj čez 10 kilometrov, prej smo rekli 14, pa tudi 10, pa še ne, tri proračune naslednje bo trebalo z istim tempom nadaljevati, potem pa bi dejansko imeli vse ceste asfaltirane v naši občini. Problem pa seveda bo, da do ostale lokalke v slabem stanju in da tega, teh projektov za ceste ne bo zmanjkalo, še lep čas ne. Praktično verjetno nikoli. Odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati v imenu svetniške skupine? Pisto se strinjam, ne, smo del razprave že prej, ker ta dva proračuna sta dejansko tako močno prepleteno, da je nemogoče, da bi obravnavali proračun za 2017, ne pa za 2018. Morate vedeti, da komasacija, melioracija, to se v bistvu dela v jesen, po zime, ne moreš, leto začneš, drugo leto končaš. Namakalnega sistema pa se tudi prej ne bo moglo delati predno neokončane komasacije in pa melioracije. Tako da to je vse potem prepleteno. V svojem imenu želi kdo razpravljati? Ja. Gospod Čumenjak. Ja, prej smo že ugotavljali, da je nekako prioriteta našega gospodarstva ali pa razvoja v turizmu in pa v naravnih virih, ki jih praktično imamo. Zdaj jaz recimo
pogrešam vsaj nastavek v proračunih ali pa v NRP-jih o oživitvi reke Drave. Ne. Mi smo se o tem že pogovarjali nekaj cajta. Ne. Predvsem bi bilo treba vsaj toliko zaščititi staro Majeričevo kopališče, da ga voda v prvi veki poplavi, ki da se enkrat v kratkem spet zgodila, ne odnesla. Ne. Tam bi smo sicer zamudili čas, ko se je delala tista škarpa, bi bilo treba pred tisti zid spode pred Majeričom nasuti enega debelega kameja, pa bi bilo to delno rešeno. Ampak vseeno bi bilo treba nekako razmišljati. Jaz vem, da se planira graditi v kolesarske steze, ne, v zvezi s tem, urediti obrežje reke Drave in pa tisto sprehaljno pot ob železnici, vse od Majeričevega kopališča pa dol do mlina Kavčičevega in pa Kavčičev mlin nekako zaščititi in ga obnoviti, tako to delamo zdaj na nek način z mlinom od Jeremica, ne. S tem, da je to Kavčičev mlin, je bil tudi nekdaj Jeremičev mlin praktično, ne. Ni bil to Kavčič, je potli bil samo zadnji lastnik, ampak vseeno, ne, tudi dol niže, ko se je zdaj naredila ta ograja, obstaja možnost med obrežjem pa med to ograjo dole narediti kakšno terasasto obrežje in razmisliti o tem, da se del aktivnosti pa nekih, recimo tudi mogoče kakih gostinskih ponud prenese na tisto področje. Nekdaj je bila Drava zelo živa, dogajalo se marsikaj, mi smo mladost tam preživeli, ko ni bilo bazena, pa smo vsi koliko toliko zdravi, tako da mislim, da bi treba to bilo treba zdaj nekako vrnuti Ormožu. Je res, da je železnica to nekako presekala že v kar lep cajt nazaj, ampak ko smo imeli Majeričevo kopališče, je že bila železnica. Ne? In če gledate tisti film, je že vlak vozil mimo, ko so se tam kopali pa gor sončili. Bila je ograja narediti, ograja se da tudi zdaj narediti, sploh ni problematično, ampak mora pa biti volja. Tako da neki nastavek v NRP ali pa v nekem delu bi bilo treba s tem zvezi narediti. Kolesarska steza je možno, da se pelje tu, možno pa je tudi gor na škarpo. Ne. Tudi to je ena od varianta, da se gori na škarpi naredi sprehajalna steza pa kolesarska steza. Treba tem razmisliti. Ne. Ja, še, kjer misli razpravljati, se ne prijavite, pa še jaz se odgovoril par zadev, pa bom potem. Prosim, gospod Ivanoša. Ja, no, saj razprava je ista, kot je bila prej, s poudarkom, očitno, ker je toliko cest, res figri, ne, jaz bi res pobudo dal, da bi si bil na asfaltno bazo v Ormož potegnili, ker to bo te najcenije, pa bo režitski obraz nekaj me delate. Ne. To, drugače pa dve leti nič o gospodarskem duhu ne sluhu, tako da turizem ok, ampak če mu se šli turizma, še se moramo tudi vse kaj drugo urediti. Hvala lepa. V redu, še Ja, glejte, hvala lepa za besedo, se običajno ne oglasim, sem tiho, ampak se mi vseeno zdi, da pač v tej asfaltni bazi pa problematiki krajevnih cest in o tem, kar je že prej izpostavil gospod župan, se dejansko ne gre nočevati in je to dejansko potrebno v proračunu. Hvala lepa. Kratko je danato. Še kdo? No, glejte, gospod Slavica. Lep pozdrav vsem. No, tudi jaz sem istega mišljenja. Jaz predlagam, da gospod Ivanoša res pride na naše zbore po krajevni skupnosti in pa mogoče, da se pelje malo okrog pa vidi res, kakše so naše ceste še. Recimo v naši krajevni skupnosti je še vedno okrog 20 kilometrov javnih poti, ki niso asfaltirane. Te vodijo, to so tudi povezovalne ceste, kot recimo je predvideno za 2017, dve daljši povezovalni cesti celo še niste asfaltirane. Poleg tega pa resnično mislim, da se naši ljudje res zaslužijo tudi, da imajo asfaltirane javne poti do svojih domov, tako recimo druge imajo recimo po mestih asfalt pa tak dalje. Hvala lepa. Gleda še
Izvolite. Lepo zdrav še v moje imene. Za to te razprave poslušam, ne? Eni so začeli malo razmišljati, kaj bi trebalo strategijo narediti, kaj da se občina razvijala, drugi pa samo še vedno asfalt, asfalt, ne? Ker zdaj, če bomo samo asfalt, če ćemo vse v asfaltirati, ne, te tak ne trebamo strategiji pa nič, ne? Ker proračun imamo premali, kaj bi vse zasfaltirali. Mislim, kaj da trebalo bolj iti na nekšno strategijo, narediti nekšni razvoj občine 5-10 let, pa to začeti razvijati. Asfaltov pa se narediti, pač malo meja, morate pa kjega, da se izdalo, ne pa samo. Ker če gremo samo tak dalje, te tak nam nič dalje. Asfalt pa ferte. Hvala. Še kdo? Še dr. Kolmanič? Ne, to je zdaj postalo zelo banalno, ne. Celi, vse, kar je bilo povedanega, se je zdaj skoncentriralo sem v asfalt, pa bilo je povedano še dosti drugega. Tako da, mogoče je res pozornost malo pala, ker je tega predvsej, ampak bilo je povedanega veliko, veliko več kot samo asfalt. Pa tudi v končni fazi to, da imamo ceste urejene, je v bistvu nekako vso zvočil o tistem, kar smo govorili prej o turizmu, ker če hočemo pripeljati tu turiste in jih tu tudi obdržati oziroma, da se bodo z veseljem vračali, moramo to infrastrukturo zagotoviti, drugače enostavno to ne bo šlo. Hvala lepa. Ja, če ni več razprave, bom jaz čisto na kratko poskušal odgovoriti na nekatere zadeve. Zdaj, kar se tiče Zadravčevega mlina, ali Kavčečevega mlina. Kavčečevega mlina, ta mlin je v lasti Slovenskih železnic. Slovenske železnice so to odkuple od lastnikov in do tega trenutka zadeve niso prenesle na občino. Bila je neka pobuda. Mi smo takrat rekli, da smo to pripravljeni prevzeti, da pa bi se radi železnicami dogovorili za neki skupni projekt na tem mlinu, ne, ker železnice bi naj, če ga niso podrli in dobro, da ga niso, ker smo takrat predlagali, da ga naj ne podarajo, bi mogli po moje, ne, tudi kaj zraven zagotoviti, da bi to uredili. Ne. In te bi se občina tega lotila. Tako da ti pogovori sve niso zaključeni, še stalno tečejo. Kar se tiče same kolesarske poti ob reki Dravi, ki sem že uvodoma omenil, da se načrtuje od Dravograda pa do središča ob Dravi, mi smo tudi okrog tega imeli sestanek z slovenskimi železnicami. Ne. Rekli so ne. Ne dovolimo, da bi šla ta kolesarska pot ob železnice. Mi imamo svoje predpise, ki tega ne dovoljujejo. Jaz sem takrat rekel, vi imate svoje predpise, ampak železnice so mesti Ormož vzele reko Dravo. Ne? In to je še vedno moje stališče. Jaz se s tem, da oni rečejo ne, ne strinjam. In v sredo, v četrtek, da je skupščina, za to kolesarsko stezo naredo je po etapa, ena etapa je mimo Ormoža. Jaz bom do konca zahteval, da se to naredi kraj Drave, reke Drave, ker je to najlepši del. Tudi oni so rekli, ja, pa mu naredili čez Ormož, ne. Ampak te se izognemo najlepšemu delu na te celi trase. Tako da jaz mislim, da to ni pretirano zahteva in če ne drugaček, bomo organizirali peticijo Ormožanov, kjer bomo to zahtevali, ne. To pravico ima mesto Ormož. Prej je mesto bilo pri Dravi kot železnica in če je železnica sem prišla, naj bo je vse vredek, ne morajo pa one nam enostavno reči, vi več nimate dostopa do reke Drave. Ne? Zdaj, Majaričeva zapuščina se je sve zapustila, jo je težko karkoli s tem narediti. Ne? Mogoče kaki mali delček bi se dalo ohraniti, večina tega pa je tam nažalost žalostno propadlo. Zato nismo mi krivi, ki tu sedimo, ampak dediščina je pač tega takšna. Ta Kavčečev mlin, tu sem še napisal, ne?
tam bi lahko, tam lim bi se dalo v pogon spravte. Tam mlin bi lahko bil tako, ki je tisti en mlin, kaj je na reki Muri, ne, kaj je, kak se mu že reče? Babičev mlin, ne. Tudi tam mlin, če bi nekdo hotel, je v takem stanju notri, da bi se ga dalo, mogli bi narediti pogonski mehanizem na Dravi, ki ga sedaj ni, ne, in bi to lahko se poganjalo in to je notri en odličen prostor, kje bi se lahko tudi še kaj, kako je, gor je ena taka terasa, kjer bi se dalo lepo vsesti večer, pa kako kavico spiti, pa reko Dravo pozvati. To čakamo, da bi neka pobuda od nekoga prišla, ne? Da bi ne še pokazal neki interes v tej smeri, ker bi to bilo boljše, če bi se to nekaj gibalo, če bi nekdo bil notre, če bi nekdo to sprote popravljal, urejal, pa vzdržaval. Ne? Tako da to je ena od možnosti za bodoče. Ostalo pa zdaj jaz ne bi ponavljal, zdaj, če ste gledali načrt razvojnih programov, ne, v NRP-ju so tokrat napisane čisto vse ceste, ki so še v makadamski obliki v naši občini, čisto vse do zadnje. Pa tudi realni plan je narete. Tu je sam pa rečem, da zaključek asfalt po fertik, nič drugo, ne, s tem pa se ne strinjam, ne. Tu notri je toliko eni projektov, toliko eni naporov, na, sem povedal, kaj so prioritete. Lete, občina neposredno ne more davati denarje v gospodarstvo. To vsi vete. Ne? Kak si predstavlja nekdo, ki reče, občina ne daje za gospodarstvo. Občina lahko ustvarja pogoje. Ne more pa občina, kak naj občina pospešuje gospodarstvo. Ne more dati iz proračuna nikomu nič, ne. Tudi ni osnovna dejavnost občine, to pogoje za razvoj gospodarstva ustvarja država, ne? Ali pa naj bi, ne. Občina ne more niti brezplačno zemljišča dati, naši državi ne. Zemljišče, če čete, morate dati, ocenite, potem pa ga morate na dražbi prodati. Ne morate ga prodati drugače, lahko podelite stavbno pravico, ki pa je tudi plačljiva, vse to smo že mi vse imeli, gledajte. Vse te oblike ste se že srečali v tem občinskem svetu. Tako da to stalno ponavljanje, da ne damo dosti za gospodarstvo in povejte mi na kakaj način. Ne? Prej sem razložil na vprašanje gospoda Pajka, kako se treba prijaviti skladu zakonom javne naročile. Ne? Vse, kar je nad 40 000 evrov, gradbenem smislu ali pa pri projekti na 20 000, mora iti na javni portal naročil. In tam se malo prijavijo z cele Slovenije. In vete, kaj se zgodi? Pridejo gledat ponudbe eden drugemu. Vse, če jo imete, prekontrolirate. Nič ne morate narediti brez mimo. Pa tudi ne je bilo dobro. Nekaj, pred 10 let nazaj se je mogoče dalo. Ne. Takrat se je lahko tretjega izbralo, recimo, po vrsti. Zdaj se mora izbrati prvega. Najcenejšega. Pa ni rečeno, da to je vedno najboljše. Niti slučajno ne, ne. Tako da ja, dela se tudi projekt za vodovod, ne se to vete, kot prva prioriteta naše podravske regije, ključno z Mariborom na čelo je nadaljevanje gradnje vodovoda, ne. Ampak mi nismo dobili, vse mislim, da je zvej s tem tudi danes na svetniško vprašanje, mi nismo dobili do sedaj nobenega odgovora, kaj je z našo prvo prioriteto. Vse upravne note, Maribor, tudi Lenart, Slovenska Bistrica, Ormož, vsi smo rekli, da je naša prioriteta vodovod. Država ne odgovori na naš projekt, ki je ocenjen na 137 milijonov evrov, pa se mi tu izdi, ker ni sklepa, da je edino občine Ormoške, se pravi mi, Tomaž pa Središče, pripravljamo dokumentacijo. Drugi pa se mi zdi, da sploh dokumentacije ne delajo. Ne? Tako da, ne vem, imajo kaj naredno, ali mislijo, da bodo lahko brez gradbenega dovoljenja gradili. Ne bo šlo brez gradbenega dovoljenja. Dobro, to je zdaj odgovor na to našo razpravo. Še gospod Ivanoša, imate repliko? Dodatno vprašanje. Samo kratek. Gospod Vapodič, vsem, da ne te razumeli, jaz nima nič proti asfalte v takem obliki, ko je ekonomsko upravičen, da pa se dela kilometerski odsek, pa so 2 ali pa 4 hiše, pa je vprašanje, če je to rentabilno. Ja, vse vem, za vas ni. To so mogoče vaši volilci, tam vse ni važno. Gospodu pa bi rekel županu, da občina Zagorje je pred mesec dneve obrtno sodno uredila in je brezplačno dajem, ne vem, tako da, ali smo mi v kateri drugi državi, jaz ne vem, naša občina, toliko.
Bi pa imel proceduralni predlog, da se odmor napravi. Hvala. Torej, če mi to dokažete, pa se lahko pred vsemi gremo staviti. Brezplačno slovenske občine ne morejo nikomu nič dati. Kak si predstavljate, kak boste vi dali nekomu brezplačno? Komu ne dam? Njemu. Ja sem njim, zakaj da je. Ja. No, pa gospod Čerot ne pove, če je to možno. Še enkrat povem, morate dati oceniti zemljišče, potem pa celo ne morate neposredno prodati, ampak morate narediti javni razpis. Ne? Sedaj kupujemo, odkaj je družba za upravljanje, na kogi je šola, ki stoji na zemljišču, ki je bilo pomotoma prenašeno na DSU, ima ista pravila. Najprej cenilca, potem pa na javno dražbo in prodajo občine. Ne morejo neposredno prodati. Mi imamo v Sloveniji tako zakonodajo. Ne? To se sicer javno lepo sliši, pa ni res. Ne? Predo, dajem potem, zaključujem razpravo, pa vas prosim, če se lahko prijavite. Zaključujem prijavo in dajem na glasovanje sklep o javni razpravi o predlogu proračuna občine Ormož za leto 2018. Vsebina pa je, zdaj pa res nam čitam, vsebina pa je čista enaka, kak je bila pri prejšnjem sklepu za leto 2018. Se pravi, obe te dve razprave pa potekale na enak način. Lahko potem prosim, če glasujete, kdo je za sklep? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je tudi ta sklep z 17 glasovi za in nobenim soglasno potrjen. Zdaj je ura 5 čez pol sedmo, malo več. Predlagam, da naredimo 15 minut odmora, ko potem nadaljujemo.